Lahko pa povem, da sem bil nedolg nazaj nekje, kjer sem videl 35 avtomobilov, ki jih bo znamka dala v prihodnih letih ven. Čakaj, koliko? 35. Tam si en pika.com pozabil, a si dobil internet? Stari, ne da sem dobil internet, dobil sem digitalno avtocesto. Zajebavaš, končno. Zdaj dela internet. Mi za zdaj so prišli pomeriti. Ja, kva je zdaj? Jure, Jure zbira misli. Kar velik dan je danes. No, daj povej. No, ajde, daj povej, zakaj je velik dan. Ja. Najprej čistko zar tebe, no. Daj, kaj se lih navdušen, pršel sem v brlog. Zato, ker sem končno najdel mobilnega operaterja, ki je bil pripravljen prideti na uršna sela z vsemi svojimi meritvenimi protokoli in so me prej... Dala si ti motel. In so me prej poklicali in so rekli, na uršna sela lahko pride digitalna avtocesta. A pa lahko rephrase the question, ki rečejo na sodišču v kino. A je še zaradi česa danes vele, Dan Jure? Ja, še zaradi česa. Ne, ampak se meni je okej, da si to povedal. Ne, se je prav. Meni je tudi meni, super. Kaj to vi ne razumete? Vi, ki živite v urbanem okolju, tega ne razumete? Ne, se meni. A ti na Dolenjskem si imel do zdaj roaming? Orang roaming je bil, ja. Roaming. A si imel roaming? A misliš, da od zdaj naprej ga pa ne več? Ne, zdaj smo pa povezani. Vi se zajbavate, ker ne veste, kako je to, če moraš s kojnem vleči internet v vas. Dobar se, to je res, ja. Pa so se najdel, ne? Mi smo s tabo. Ja, lep, lep je. Se pravi, zdaj ne boš zamujil. Ja, ne, zdaj to veš, kaj to pomeni, ne? Če jaz naložim 1 giga materijala nekam... 1 giga avtomobilskih zgodb bodo zdaj res po digitalni avtocesti hitrejš prišli, kot če jaz dam USB ključek v avto, pa se v redakcijo pelem. Ne? A se škomu zahvalil, pa to ni zdaj plačan oglas? Ne, ni plačan, ampak res A1 hvala, ker ste si čas vzeli. Vse sem poklical, vse operaterje v Sloveniji sem že poklical s svojim problemom. Kulturen sem bil, malo tudi na trenutke ne strpam, priznam, kjerkrat sem tudi zaklel, ampak razumite mojosti, ampak res hvala, da ste si čas vzeli, prišli z vsemi antenami. Uf, ja, hvala. Ja, dobro, no. Dobro smo začeli. Pa še je dober dan. Zakaj? Zakaj? Zato, ker je moj star prijatelj na mizi, na omizju z mano. Atmosferskem omizju. Že žal, stari. A po letih? To sem zdaj že drugič rekel v tem tednu. Ja, in po letih in po izkušnjah in po statusu. Drugač pa uradni flight manager. Jaz ne poznam človeka, ki bi bil v vladu letalske poti, pa tudi eden najbolj izkušenih slovenskih avtomobilskih novinarjev, ki so najdle v poslu. Uh-huh. In... Z mojim velikim spoštovanjem tudi edini Slovenc, ki svoj glas da v avtomobilsko Evropo. Z nami je Koti, žirant evropskega avtomobilskega izbora, gospod Sebastian Plevnjak. Drugač je pa tudi on človek, ki ima med nogami največ kojno. Saj od teh, ki jaz poznam. Ne vem, kje je predstavitev. Ja, to. A sploh rabo kaj dodati? Jaz ne vem. No. Jaz ne tudi, če ga pogledate, seba, deva sem lik kobre narediti. Ja. Kaj hočeš s tem povedati? No? Daj povej, preden rečem še jaz zdravo seba, kako si. No? Človek, ki živi polno bencinsko življenje na 4 kolesih, tudi eden tistih, ki je mene pripelil na pomol Santa Monike, tam, ki se je rud... znameniti konča. Aha. Ej, a lahko zdaj še jaz povem? No, daj še ti. Mislim, jaz bom ti zdaj povedal, ker ti mislil, da ga bom na konc povedal, sam jaz ga bom zdaj povedal. Seba, ti si prišel v podcast se malo pogovarjati o avtih, ampak tukaj nisi sam zato, da se boš pogovarjal o avtih, ampak zato, ker jaz sem totalno nahajpan, da lahko sploh to povem, zato, ker si od včeri naprej pojačanje, ukrepitev nas atmosfercev in potem takem si tudi ti atmosferc. Tako da dobrodošel v brlogu, zdaj pa še ti povej, zakaj smo tako veseli? Jaz sem hotel začeti ploskati, bomo zmontirali neko plosko. Ne, jaz sem vesel zaradi tega, ker sva Sebaton spet skup v isti ekipi, no, da razložim, Sebaton sva bila res, koliko časa prav v tom magazinu? Ta leta toliko teče, ampak ne...
V bistvu malo zgubiva kompas, ker sva lih prej sva se pogovarjali, kdaj smo sploh začeli atmosferci, kdaj sva šla stran od avtomagazina, ampak lej, najna zgodba je bila itak tako, kot z vsemi nami, ne, smo se srečevali na službenih poteh, pa sva se pa najne poti prekrižali pri avtomagazinu, ker sva skup delala dolg časa, pol sva sočasno odšla od avtomagazina, ti na eno stran, jaz na drugo stran, In evo, res, tako kot si rekel, Ciril, absolutno vesel, tako, z vseh možnih vidikov, no, tako, z tega, da ker vem, kaj tebe veseli, pa kaj te bo veselil ustvarjati pri nas, pa absolutno, tu če gledam, ma ne sebično zaradi atmosfercev, ampak tako, čisto iskreno, ker bo tudi atmosfercem ogromno prinesel to, da si z nami in res, res, noro vesel sem, da je to ena taka tudi za nas, no, prelomnica se mi zdi za vse nas, no. Ja, kako spa ti kaj seba? Se gli, se hotel pravi, no, jaz tudi kaj povem. Ja, daj, no. Ja. Veš kaj, zelo sem vesel, ne. Mislim, pravzaprav sem vesel, da sem se odločil biti vesel z vami. Ok. Pa ne to toliko zato, da bi bilo to zdaj nekaj novega zame, ali pa da bi bilo to zdaj neka taka zgodba, zato, ker Ciril, dober, veš, mi da se poznava več kot 20 let. Uh-huh. Več kot 20 let. Se pravi, tudi ti si star, ne? Daj še nejemo, kdaj to povej. Star si. Saško tam sva delala, lej, meni se zdi, da sva lan nehala delati na avtomagazinu, pa je zdaj že kar nekaj let, ne? In daj, to, da se mi ne spomnimo, kdaj smo skupaj delali, ali pa kdaj nismo, je to razlog samo to, da se mi tudi vmes vidimo, da tudi vmes kdaj kaj rečemo ja. In se pravzaprav že 20 let družimo. Uh-huh. Nas druži isti posel, ki nam je tudi hobi in tako, kot je posod, ne, ki se ti z nekaterimi ljudmi poštekaš, pol z njimi živiš. Ne. Daj, jaz bi zdaj lahko rekel, mislim, da sem prišel v novo službo. Ne. Uh-huh. Ampak niti ne gledam na to toliko, iz tega vidika, zato, ker sem, a veš, mi se pogovarjamo o avtomobilih, mi se vozimo skup, Jureta vozim po celom svetu naokrog. A veš, da moram carinike zakuham. Mami seba me je rešil v Ameriki dvakrat. Ne? In, daj, Saško tam so šla naokrog, pa so bile zgodbe in to, ja. Troco se rojevalo vmes, pa je bo treba iti domov. Tako da, nikjer nismo da bi rekel prekinali ali pa da bi bilo za nekaj toliko zelo novega. Ne. Uh-huh. Sam pa dobro, veš, ti si zamenil službo, ti si zamenil službo, Saško šel na nekaj novega. Mi smo se to odločili delati, ne vem, 20, 15, ne vem koliko let nazaj in v bistvu delamo že ves ta čas bolj kot ne isto. Ne. Uh-huh. In zdaj, če mi pogledamo, kaj mi delamo tist, kar je nam všeč, se pravi, Uh-huh. smo v svetu avtomobilizma, mobilnosti in tako naprej. Na končni fazi ti, ki doma napišeš, posnameš, ne vem kaj, je samo čist bottom line, kam ti to pošleš. A pošleš na nek naslov, na nek naslov, na nek naslov. Se pravi, naša služba je zelo taka ja, specifična. Ne? Kada ni služba. Se, škaj, ful si dobro rekel, ko v resnic, resnic je... Mislim, sploh to ni služba, jaz sploh temu ne rečem služba, to je v bistvu način življenja ja. In mi se v avtih pogovarjamo, ali so tele mikrofoni pržgani ali niso, to delamo konstantno, jaz se spomnim, mislim, kadarkoli in to je najbolj fajn, ker lahko združiš frenda s tem, kar počneš za to, da plačaš položnice, stari. Pol pa to, da pa ti tudi seboj nošaš funkcijo, ki pa tudi ni, ali pa položaj, ki tudi ni kar tako za odpisati, je pa... Mislim, je pa bonus, da lahko v svoji službi v navednicah sam še bolj uživamo. Ne vem, dosti, kad se je že zgodilo, da sem jaz mislil, da sem kakšen avto prv upelil, pa sem se mislil, lega, zaradi imam pa jaz ekskluzivo, pa se sebe oglasi na telefonu, star, jaz sem to že 6 mesecev nazaj nekega prototipa furu, pa sem ga 3 mesece nazaj pred serijski avto, jaz pa sam pol kimam, pa gledam, aha, se res, ti si tist. Ne, sej, jaz se vedno hecam, da sebe voži v neglinene avte, a veš, kaj ga lešnik tam nekje oblikuje z unim olfa nožem, ga seba to že dajo za vozat. Ampak dej, da mi čist razložimo v bistvu, ja, kdo si pa kaj si zaradi tega, ker, a veš, mi te poznamo, pa nam je vsem jasen tvoj položaj v svetu lahko pač mobilizma. Lahko sem še nekaj, se bom res kratil. Potem sem govoril prej. Ja. No, daj povej. No, veš, kaj je prej seba tako povedal, lepo, ne? Kaj? Jaz bi sem temu dodal, ko je rekel, lej, res nismo nikoli nehali delati, ne? Ampak smo pa za mizo 4 tisti, ki smo
Veš, ni samo vseeno, kle mogoče se s tabo ne strinjam, kje oddaš zadevo ven, kar narediš. Ne? Ampak bolj pomembno se mi zdi to, da smo se mi kle ujeli po energetskem toku vseh štirih motorjev. Ne? Da podobno razmišljamo, bili so nam podobne vrednote, pa avtomobile imamo res iskreno radi. Ne? Pa še sebe, motorist. No. To sem prej. Tega se moramo pol dotakniti. Ne vem, če sem izredil. Ne samo turist, harlejist je. Daj seba povej, kaj je to Koti, pa v bistvu, kakšna je tvoja vloga tam? Car of the year, Koti, ne? Ja. Lej, to je ena zelo zanimiva zgodba. Jaz sem pravzaprav zelo ponosen, da to delam, ker je to ena zadeva, ki jo praktično danes, če bi je iz nule štartal, je Slovenija nikakor ne bi dobila. Ne? Ker mi moramo vedeti, da je Koti praznuje 60 let obstoja. Se pravi, že 60 let v Evropi zbirajo evropske avtoleta. Ne? Pustimo to, da so se to smislili skandinavci, pa so najprej med sabo zbirali, pa so to pol razširili na pomembne trge, pa tako naprej. Ampak lih, ko govorimo o pomembnih trgih, je belkrat pomemben bistvo velikih. Ne? In zdaj, če mi gledamo, koliko je velik trg slovenski, ne? Mislim, koliko je majhen, ne? Je to no go. Da pa mi to imamo, je pa zasluga spet najmu bivšemu sodelavcu. Ne? Tomaž Porekar je bil pred mano član te žirije. Ne? In on je pa postal žirant, ko je bila še Jugoslavija. Ne? Se pravi, on je bil edini žirant iz Jugoslavije, ki je šel v ta izbor. Ne? In ker je pač procedura oziroma protokol pri nas v Kotiju tak, da ko si star 65 let, te hočeš nočeš pošljajo v penzijo, ne? Moš predati to funkcijo in je takrat meni Tomaž to funkcijo predal in sem jaz potem to postal, s tem, da smo se mogli kar dosti boriti. Jaz sem bil s Tomažem, tudi ti si bil na Danskem, kjer imamo vsak let, preskušamo, da vem, na konc 50 do 100 avtomobilov na enkrat v enem tednu. Sem bil ne 10-krat z njim že prej, tako da mene so vsi poznali. Pa kljub temu, ki je prišlo to, so premišljali, joj, pa Slovenija, pa... Pač te morajo potrditi, ne, upravni odbor. Ja, ne. Ja. Tako da smo kar malo truda vsem mogli vložiti v to, da je Slovenija obstala, ker sej v končni fazi ni to zgolj funkcija, ki bi jaz od nekaj dubil, ne. Mislim, toliko velik dubil, ali pa samo jaz dubil. Dobi v bistvu Slovenija, dobijo vsi avtomobilski prodajalci v Sloveniji, ker na nek način potem Slovenija ostane na tem evropskem trgu. Ne? Sen in pol, zemljevidu, ne? Zemljevidu, ne? Ker sem pol oni vejo, da moramo tam še na Slovenijo računati, ker lahko nam je pa ta zagode. Ne? Pa se na koncu imajo od tega, dobro, seveda mi novinari, ki poročamo, ampak na koncu se ta linija zaključi pri ljudeh, ki to spremljajo, ne? Ki želijo imeti informacije z prve roke, ki želijo, mislim, se nočemo biti nepomembni, ali pa, a ne? In zato je tudi to pomemben, ne? Ja. Ja. Lej, tudi prodajalci ali pa zastopniki ali pa, ne vem, znamke, ljudje, ki so v avtomobilski industriji v Sloveniji, imajo nekaj od tega. Ne? Zato, ker imajo potem vse en lahko reče, joj, nas pa to zanima, ker mogoče ne, rabijo to za naprej. Pa, Lej, jaz ne bom lagal, da si tudi atmosferci nekaj želimo od tega. Ne? Absolutno, ker, a veš, ja, dobili smo sebe tako kot, a veš, prijatelja, vsebinca, človeka, ki razume avtomobilizem, ampak, a veš, jaz tudi gledam z vidika atmosfercov, mi smo sebe, jaz imam une slike, ki sva bila midva sama v tej pisarni eno leto pa pol nazaj. To je bil naslednji korak od tega, da smo bili atmosferci ena Viber grupa, ne? Do tega, da smo postali člani izbora za slovenski avtoleta in v bistvu še v istem letu smo zdaj kot mediji postali člani žirije za evropski avtoleta, tako da mi bomo na vsak možen način to probali izkoristiti z avti, s prezentacijami, da bomo čim več neke vsebine servirali. Tako da, lej, to je za vse dobro, se mi zdi. Absolutno, lej, to prinese recimo ta privilegij, da dejansko člani žirije grejo na mrskošno predstavitev prvi, ker jih pač povabijo, ker nekak ne zdaj tako samo hvala, ampak nekak je mišljeno, da so žiranti, ki se stavljajo žirijo z evropske avtoleta, pač je to 60 najbolj vplivnih, najbolj zaupljivih ali pa
čas, ker so bili to pač večinoma starejši, na starejši novinari, da je to najbolj izkušenih novinarjev. Ne? In pač zdaj pa znamke so se pa to naučile, da je fajn kdaj vprašati koga, če že same ne vejo, kaj pa vi pravite, kaj narobe, smo kaj narobe naredili. Ne? In imamo to šanso. Mi dejansko gremo kdaj voziti avto, ki imamo embargo na objavo ali pa da kaj v njemu povemo. Pol leta, en let. Ne, en let. 16 mesecev sem imel že embargo. Ne? Najdaljši. Ja, ne? Lahko pa povem, da sem bil nedolg nazaj nekje, kjer sem videl 35 avtomobilov, ki jih bo znamka dala v prihodnih letih ven. Čaki, koliko? 35. 35. Nisem mogel verjeti, ampak znamka, ki ima sicer pod znamko, ali pa rečemo tako, ki ima nad znamko, ampak skupni projekt je 35 novih avtomobilov, ki jih bo dal ven v, ne vem, naslednjih 6 letih. Ampak to so res avtomobili, mislim, že zdaj sem veliko povedal, verjetno preveč, kakor bi lahko, ampak ja. A pa, pred serijsko linijo je to že, ali so prototipi? Vse je živo, ne? To je, še, to je skor, da kakšni so bili še glineni, ker so imeli, a veš, ne, velik je takih, ki je v bistvu glina od spodi, pa dajo lak, čez vse, avto zgleda, kašus, misliš, da je cel, pa pa hočeš vrata odpreti, pa vidiš, da je od spodi na koleščkih od trgovinskega vozička, ne? No, vse meni se zdi prav, da si to izpostavil, ker v bistvu si na ta način tudi povedal, da a veš, ta krem de la krem avtomobilskih novinarjev ni pomemben samo nam, a ne? Ampak je tudi industriji, ker na nek način ste vi tisti prvi pokazatelj, v bistvu, ki pove njim, a veš, ne vem, nekdo dvigne obrvi, pa oni vprašajo, zakaj si seba dvignil obrvi, a ti je všeč ali ti ni všeč, ne? Kaj si misliš o tem, a veš, tako. Tudi na ta način ste v bistvu nek bulletproof, v bistvu material za njih, da jim date tisto prvo mnenje, ne? Škaj, mogoče se včasih zdel, ne vem, še leta nazaj, kad te pol se eno vpraša, kako se ti zdi avto ali pa kaj, vam kaj ne všeč pa to, pa si misliš, pa si rečeš, kaj ti bom razlagal, vse, kar ste se odločili, narediti ste naredili, ne? Ampak zdaj dejansko se je skozi ta leta pokazal, da so nekatere stvari, ki nam niso bile všeč, ali pa ki tudi ne samo žirantom za evropske avto leta, tudi se da se razumemo, tudi drugi novinari pridejo pa iz celega sveta, pa 100 ljudi, 100 čudi. In kad ti vidiš, da nekaterim res ni neki všeč, ne, ki to rečejo, in ki se to pol popravi, ki dejansko popravijo to v tovarni, potem vidiš, da ok, očitno nas upoštevajo. Ne. Sej, znamke so se naučile, pa tudi še pred novinari prašajo tudi svoje kupce, zaposlene, kakšno imajo mnenje, imajo kaj, kaj spremenili, pa tako naprej. Sploh da, Japonci, ne? Ja, bolj bistvo je to, da se je obrnil trend, da poslušajo in da to popravijo. Ne? In tle pol vidiš, da je fajn to delati, ne? Zato, ker dobiš neko potrditev, ki ti rečeš, ne vem, to mi pa res ni všeč, ne? In ki pol to popravijo, rečeš, wow, ne? Očitno res ni bilo dobro. Ne, pa se tudi ta, veš, jaz, kukor so se mi dva tudi doskrat pogovarjali na teh poteh, pa če seba mrske povedal, ko smo sedeli na avionu, pa tako, veš, ampak jaz se spomnim čist konkretnih primerov, veš, naprimer, pri kotih ste prvi začeli planetno gonilo pri Toyoti, ne, in, veš, posledica tega je pa pol tudi vsi ostali, kar si lepo povedal, se je tudi vsi ostali novinari, ki imamo priliko govoriti na mednarodnih predstavitvah avtomobilu z inženjeri, zato je tako pomembno, so priznali, ne. Jaz se spomnim seba tom enkrat, so bila, mislim, da smo bili na Priusu Plus na Dunaju, ki je seba se pogovarjal z Japoncem, pa mi je rekel, pa zakaj? Zakaj bi se jaz mogel kot Evropejc, ki smo iz stare celine, to mi je zavedno ostalo, takrat sem bil še relativno zelen novinar in sem seba tako gledal in je povedal Japoncu, ja, ampak zakaj mislite, da bi se jaz mogel prilagoditi temu vašemu menjalniku pa vašemu avtomobilu? Mi v Evropi pač smo zahtevni vozniki. Zakaj je to težko razumeti? In lej, kaj se je zgodilo? Danes Prius Coasta, danes ima tretji elektromotor, novo oljno črpalko, pač avto dela bistveno drugače, ko je delo. In v Tengu. Še večji napredek, ne samo zaradi tega pogovora, ampak zaradi takih pogovorov je to, da so recimo in Korejci in Japonci, tako kot si rekel, začeli delati avte za Evropo v Evropi. Ne? Uh-huh. Ne? Mi ne moramo primerjati. Ne? Sej,
veliko ljudi hod po svetu, pa se voz po svetu, ne. Evropa je specifičen trg. Evropa je specifična po svoji sestavi, po cestah, mestih, tako naprej. Mi, da se razumemo, v Sloveniji nimamo mesta, vele mesta, ne. Mi ne vemo, kaj je to popodanska gneča, ki se eno uro čaka, da se sploh kam premakneš, ne. Imaš pa na drug stran Ameriko, ki imajo ceste, ki zjutraj začneš voziti, pa zvečer nehaš, pa vmes tri ljudi vidiš. Pa imaš pa kakšno Japonsko, ki je pa taka gneča, da dejansko, če zdaj pomislim, zakaj imajo oni take menjalnike, je logično, ne? Ker na Japonskem, tisti gneči, dnevni gneči, vsakodnevni, ker tam ni, tudi če je sobota, nedela, bo gneča ista. In tam, karkoli drugega med, kakor res enostaven, preprost, samodejni menjalnik, ne bi imel smisla, ne? Ampak tudi, če se ne pelajo več kot 60, 80, 100, zakaj bi rabili, ne? Ampak pri nas se pa mi vsi pač malo več vozimo, ne? Ja. Lahko je se eno dodatno zdaj, da kar... Kaj da smo podcast? Ja, je to lepše. Sebi, kaj je un od vseh koti poti, na katerih si bil sem ti? Kjer avto imaš najbolj v spominu? Oziroma, kjer predserijski izdelk imaš najbolj v spominu? A vržeš, zdaj, on je šel čez un svoj Rolodex 780 tisoč avtov. Ne, ne, zelo, ja, zelo enostavno je. Zelo, mogoče pragmatično, pa klišejsko, ampak ena najboljših predstavitev, ki se je zgodila, na kateri sem bil, ki smo bili res samo koti povabljeni, je bila v Los Angelesu in sicer nas je povabil Ford, da smo vozili res predserijskega električnega Mustanga. To se je zgodil dve leti po tem, ko smo mi, ampak v taki strogi tajnosti, da so bili varnostniki, pa ne vem kaj vse naokrog, da nam niso oči zavezali, ko smo šli pogledati Mustanga v nastajanju. Se pravi, jaz sem ga videl že ne 6 let nazaj, tega Mustanga. Mahe. Sploh še niso vedeli, da bo Mustang, kako mu bo ime gor dol. Ampak iz tiste predstavitve smo pa dobili naslednji dan en bombonček in... Aha, Shelby, ja vem. Ja, daj poje, daj poje. In smo vozili Mustanga, Shelby, Cobra. No, okay. Tako da to je edina Cobra, razne pešalce. Tako sem zadel, ja, to je edina Cobra, ki bi brez razmisleka jo imel, spal v njej, jo res glancu. Ne. To je avto, ki ima zdaj... Res sem že star, ne, tako ki ure prav, ne, ampak mislim, da ima 770 kon. Takrat, ko sem jaz bil v Ameriki, je ta avto v Ameriki stal $72,000. To je, mislim, to je noro, star. Pregrešno mal za to, kar ta avto puna. Vam bom pokazal, pa mogoče ga bom kdaj pokazal, en video, ko smo se palali. No in palali smo se pa s tem avtom na Silver Crest Highway. To se lahko tudi na YouTube se najde to cesto. Ti si bil s Porschejem tam, ne? Ne, jaz sem bil na Angeles Crest Highway, ampak to je zaledje LA. Sej, to je, ja. To so krasne ceste. To je v bistvu, to je cesta, ki gre iz Pasadene, se dvigne v hribe, se dvigne na višino nekih 2000 nadmorske in tam je bil tudi, pravzaprav tam prvo smučišče v Ameriki uradno leta nazaj, so tam naredili. Ampak tam gor na vrh je bila ena postojanka, zdaj med korono je ta lastnik enega lokala, ki je gor, je umrl sicer in se tista, mislim, da je nek ranč, ne vem, šlo mi je zdaj iz glave, pač v glavnem je neka podrta gostilna. Ampak tam so pač prodajajo oziroma ponujajo te hamburgere, pa to pač ameriško klasično hrano, ampak tam gor so se zbirali avtomobilisti, motoristi, to je dnevno, to si lahko šel tako, če bi šli mi štirje tja, bi se usedali, pa bi materialne, samo gledali. Kukar hočeš. Ja, to je samo, bencinski nabrezje. Samo brenči gor, dol, gor, dol. No in mi smo se tja gor odpravili z... Shelbyjem. Shelbyjem, ampak ne z enim. Bilo je gor tako okrog 50 Mustangov. Navadnega skor ni bilo. Bil je Shelby Cobra, Bullitt, Cabrio, ta S, un S, GT, ne vem kaj vse. Moram reči, da tako,
gor smo, moj je bil živo zelen, ker mi smo prišli v eno podzemno garažo, tam noter je bilo 50 Mustangov in so rekli, ključi so noter, zberte si, kjer ga hočete, s tistim se odpelete. Se imaš slikce, ne? Imam. Boš poslal? Bom. The best. Sem z enim pač češkim kolegom, ti ga poznaš? Jerži. Model, totalen, lej. Kaj pa je lahko drugega, kaj Jerži? Ja. No, in so se usedla in so se odpalala, zato imam tudi ta posnetek, polka se gor ga tišala. In to je bila res ena taka, ni bilo tizga, paste ta avtomat, to konja, to je untred gor. Oni so rekli, tukaj so avti, zberte si, uživite, gor se vidimo. Sploh, mislim... Ampak kjeri model je, veš, dajem unga, električnega, mustanga, ne, malo povej, kaj si misliš, pa tako, evo, kaj si pa zaključil, ne, tlele, imaš pa ta no zelenga, to bila res ena izmed najlepših predstavitev, ker je bila res tako na free, no, pa smo šli še na basket v LA, pa tako naprej, tako da res tako je bilo kulno, cool, ampak ta vožna, mislim, ta cilj, jaz sem jo pol prevozil tudi z motorjem, sem šel pa glihko fajn, je pa to, da je res toliko dobra cesta, priča pa to, da tisti, ki so res prdnarjev, ki pride v LA, pa si sposodijo te hude avte, imajo vodene ture na to cesto. To, recimo, ti, ki se peleš gor, vidiš korvete, mustange, Porsche, Ferrarije, to in pač tišijo gor dol. Načeloma je to pač en pas gor, en pas dol, ampak ima na vsake par mil imaš odstavne točke, niše, kjer se pač počasni umaknejo tem ta hitrim. Tudi policaj je tako malo... Zamižijo, ne. State trooper ni tam. Ja. Ej, dej. A boš nekaj vprašal? Seba, ampak ste se gor pripeljali z vso to čredo, ne? A je asfalt malo blet rato? Ne, ni rato, zato ker... bom tudi te pokazal posnetek, ta asfalt je tak svetlo rumen. To je ena taka mešanca, ne vem, nekega tazga smešanega asfalta. Ampak ima grip. Ma grip pa ima, ker je to, je to gume na njem. To po mojem, mislim, saj jaz zagotov nisem videl še ceste, ki bi imela več donatov narisanih na vsakem malo večjem odseku. To ste ti narisal, ki še ga zihar tam. Ne bom niti potrdil, niti zanikal. Ne, no, jaz sem pa, ja, jaz sem šel po ono Angeles Crest Highway. Ja. Jaz sem šel pa tam gor in tam je tudi podoben sistem, na vsake par kilometrov je nek plac, kamer se lahko umakneš, snemaš, fotografiraš, kjer ljudje hengajo, na konci pa tam je ena res velika plata gor z sanskim razgledom, gledaš zahod dol, tam lahko avto pofotkaš, kako sem tudi ga, pa snemaš to in to so krasne ceste, tudi tam je taka podobna cesta, ki uprijema kar ne zmanjka in ljudje se hodijo tja za užitek. Lahko pa kot zanimivo, sam povem, da če pa nadaljuješ po tej cesti, greš v te hribe, pa greš pol malo naprej, v hribe noter, prideš pa v bistvu v Twin Peaks. A resno? Ja, prav v Twin Peaks, on ta prav iz tistih filmov, iz nadaljevanke, ki smo ga mi gledali, ja, to sem šel jaz z motorjem in ki prideva tja, najprej nisem spoh vedel, sem rekel, kva je to za en, pa so se ustavila in so tako malo, ja, to je prav tista prav Twin Peaks. Nisem vedel. Ja, ja. Boš kaj vprašal? Ne, zdaj lahko ti. Lahko? Ne, sej, hotel sem sam malo strukturo, da te podcast odkaj vedno. Ne, hotel sem sam, da nadaljujemo v bistvu. Zdaj si na nek način malo povedal tvoje delovne obveznosti v smislu predstavitev pa prvih voženj pa tega, ampak, a veš, biti član žirije Koti pomeni tudi kaj drugega, ne? Se pravi, ti bolj, ki se bliža v bistvu zdaj marc, ne? Drug teden. Drug teden je že, ja. Spet v Ženevo, ha? Ne. Ne, Ženeva je na začetku marca oziroma letos izjemoma konc februarja, ampak mi imamo vedno, mislim, že vsa ta leta, odkar sem, se pravi, jaz sem od 2016, to je tudi kar nekaj let, spet, vre, ne, od 2016 imamo večinoma časa, smo imeli izbor oziroma testiranje 7 finalistov za evropske auto leta v Parizu, Montefortein, to je ena zaprta testna proga, in tam preizkusimo vse finaliste, še preden glasujemo, preden zberamo svojega favorita in tako da zdaj, in to je, vedno je to okrog 13. 14. februar, ne, tako da takrat manjkoli ni doma. No, vse to sem hotel reči, no, a veš, poleg tega, da hodaš na mednarodne predstavitve, pa tle seveda preskušaš avte, greš tudi na ta testiranja, ne, temu se reče pred
predfinalno, pa finalno testiranje, ja, pred samo razglasitvijo. Ne? Midva sva hodila v bistvu na nek polfinalno. Ja, midva sva hodila, se pravi, jesen, ki je že znanih večina, oktobra, ja. Ja, večina kandidatov, ki bojo v izboru za Evropske avtoleta, se gre na eno posebno testiranje. To je pač spet na Danskem, v Skandinaviji, ker so pač Skandinavci ta izbor si izmislili, da tako rečemo. In to je verjetno ni niti približno podobnega eventa na svetu, kot je ta, ker mi gremo lahko za en teden tja. In tam je recimo, če je, ne vem, 30-40 avtomobilov na seznamu za Evropske avtoleta, za lažjo predstavo, zdaj so sicer je veliko električnih, ampak recimo včas je bil bencinski, električen, pa je bila še kakšna posebna različica, se pravi, od vsazga avtomobila so vsaj trije avti tam, kar pomeni, da je tam približen od 50, 60 do 100 avtomobilov. Na enem kupu. Maš ti... Sam še malo, da orišem. To je se pravi skrajni sever Danske. Saša je bil. Ja. To je skrajni sever Danske. To je eno malo mesto, ki se imenuje Skagen. Ja. Ne, Skagen je še više. Je... Tlele v bistvu... Tanis. Pardon, sem tani malo zamešal. Ja. Tanis je ena vas. Ampak res je selo. To je vas z enim takim malim počitniškim hotelčkom. In tam not v tem hotelčku se nastani pač... To boš pa ti poiskal kakšno sliko, pa bom pokazal. Peščica novinarjev, pa kakšno spremstvo, ne? In cela industrija prepele tja avte. Se pravi, finaliste, polfinaliste, tam not se znajde, v tisti vasici se znajde gora avtomobilov, ki so na voljo za vozat, za ustvarjati vsebino, za naresi vtise, kakorkoli. Skratka, a si predstavljata to svobodo, prije tja 100 avtov in ključi so tako obešeni na eni tabli, in enostavno vzameš avto, greš se voziti, ustvarjati. Plus, kar je fajn, je to, da to je skrajni sever Danske, tam ni žive duše. Pač lokalci so, ceste so prazne, super krasne ceste, plus to, da imaš ogromne plaže, po kjerih se lahko voziš z avti. Ampak ne tako, pogledaš levo, desno, ni nobenega, grem na plažo. Ne, tam se lahko po ogromnih peščenih plažah se voziš. Tam je zakonsko dovoljeno. Zakonsko dovoljeno spelat. Se pelati po plaži. Ne? No in zdaj, če bi Saško to vprašal, recimo, on je kar na parka čel z mano tudi na te poti, pa še prej, ne, ki je bil še Tomaš, pa tako naprej. Ampak recimo, če bi Saško to vprašal, kaj mu je ostalo v spominu, sem prepričan, da bi rekel, da je to bil en rdeč avto brez strehe. Ja, res je. To jaz razdi izpostavim tako. A veš, ko si zapečeš eno vožnjo v glavo, ja, vsi te avti, ki smo jih vozili, pa tega je res ogromen. Ja. Ampak eno tako vožnjo imam v glavi, ko sem si rekel, to pa nam pozabil tako do konca lajfa. To imam tudi jaz posneto, ja. Kaj pa je bilo to? Stari, leko mu oči žerijo, kaj da bi ga v heli, ja, naredili, ne v Sarajevu, ne? In je bil pa Jeep. Jeep. Wrangler. Wrangler, navaden Wrangler. Na plaži, Streho sva dala dol. Zebel na jo. Mislim, ni na jo zebel. Mraz je bil, ampak zebel na jo ni. Yeah. Pač in sva šla se voziti po plaži, po lužah, po morju. To zdaj lahko povevate, ker ni zasmela. Do konca sva dala na glas Red Hot Chili Peppers, vsak v svojemu džipu in sva pičila gor, dol po plaži, tako, ampak to imaš 30 km ja, gor. 30 da ne bo zdaj kdo mislil, da se se malo po plaži gor, pa dol vozila, pelala sva se, mislim, da eno uro po plaži v eno smer, pa sva šla pa, ker so prišla že res skor do severa. Eno uro se voziš po plaži, nobenega ne srečaš, luže so vmes, morje, zapeleš v morje, ven iz morje, tako pač nora vožnja, tako prav uživala sva, no. Sem, bom prilimo kakšno slikce, pa posnetke, pa drone, pa vse so... Se pa, ki se veš, da sem jaz lokal patriot, in kad bi ti svoje kolege prepričal, če bi to jaz tega Skagna, sem enkrat v življenju to naprimer naredil na lazik. Ja, lej, pa v Rožnem dolu. Lej, tudi mi smo že prosili ali pa vprašali ali pa izpostavili ta problem tega konca, zato, ker to je res na severu Danske, jaz vedno rečem, da to je tam na konc Danske pa še malo naprej. In do tja je ful težko prijeti. Mislim, težko. Oni imajo eno letališče, oziroma najbližje letališče, ki mi lahko tja preletimo, je eno uro udaljeno pol še vožnje od tega našega počitniškega hotela. No, ampak problem je vso logistiko tja prepeljati. Ja, ja. Vse avte pa to. Ne, in zdaj je tako, ne. Tle si pač Skandinavci ne pustijo tega vzeti, zato ker so se oni to spomnili in oni to organizirajo.
Res je, da se tle v tem počitniškem domu to odvija že, mislim, da 22 let, ne? Tako da si lahko predstavljate s to avto parpelati na nekam, da veš, da bo vse funkcioniralo, da bo, da ljudje ne bojo skakali okrog avtomobilov, da bo vse tako, kaj treba, ni majhen zalogaj in tam to štima in z tega vidika res nima smisla to premikati. Bolj kot to je pa to, da pač dejansko je tam en človek, ki zdaj sicer je šel že v pokoj, ki je bil od vsega začetka, se pravi od leta 60, prisoten. In to je en bivši vojak, on je bil vojak, potem je postal avtomobilski novinar in ta gospod je zdaj star že 92 in je letos prišel nas spet pogledati in je res tako tata mata. No, in on, ki se znajde na večeri, ne, do cela dvorana ostane in začne ploskati. Ja. Tako, pač, tako, a, res, pršu res, je, ta, je tata je pršu. Rogers ja, je en poseben lik. No, lej, on je letos je rekel, mal teži hodim, pa mal teži sedim, ampak z avtom se pa kar lepo pelem. in on je prišel, on se je pripelil, mislim, da na 4 ure vožne se je pripelil z avtom. Kjer kralj ste. Ja, ja. Ne, res ima svoj čar, no. Tako da ja, no. Daj, na bojo predstavljam. Mi smo tudi rekli, ne, bi bilo bolj fino, če bi šli kam v Italijo, slabi hrani. Španijo. Moram reči, da hrana se je v zadnjih letih zelo izboljšala, tako da, lej. Danska je krompir, jaz sem s krompirjem čisto dovolj. Ja. Ej, preden pa zajadramo še kam drugam, jaz sem si tle tudi odprl finaliste, no, če pa, bo folk zanimal. Povem. To je zdaj, atmosferci se moramo povabiti kama, ne, tako da zdaj smo se že povabili na Dansko. Ja. Na pa lej, vse, če smo ekipa... Ja, lej. To je to. Pa gre, ne? Se sam ne moram s to avto pelati. Ja, daj boš malo pomoči, pa na plaži se da podcast posnet, ne? Absolutno. Lej, vse se da. Stari si predstavljaš. A nekaj časa so na plaži pa tudi njo fotke nastale, ne? Vsi avti parkirani. Še vedno, to. Res, še vedno. To je še tradicija, vedno. Ja. Tradicija, dej, ja. To se vedno se, pač, plaža je tam vzemtajo, tako da se da tja, vse avte se pripelja na plažo in se naredi fotko, ja. Eno vprašanje, a vedno se je fotka naredila tako, da so prepeljali ono ogromno dvigalo. Tja. Tako, zdaj imamo drone. A se naredi zdaj z dronom? Ne, še... ne, z vsem se naredi. Še vedno se s tistim dvigalom. Še zmeri se z dvigalom. Še zmeri, pač to so pač eni okviri, iz katerih se ne odstopa in izstopa, ampak moram ti pa reči, da to je včas trajal. Vedno je ta slikanje na ponedeljek in to je bil zdaj tudi ponedeljek, ampak se pa zdaj včasih je to delal, ne vem, 4-5 ur, če smo bili po eni uri ferti. Pa veš, kaj je še tradicija? Vedno se gre en dan na letališče, tam neka bližnja, ne to tako, kakor ta veliko, ne, ampak eno manjše letališče, ki ima asfaltno stezo in se tam dela losov testa. Ne? Losov test, zdaj se dela tudi test zaviranja v sili in tako naprej, ampak zdaj, ki si glih to omenil, ne. A še zmer una ženska? Ne, ni je več. Marijana je šla v pokoj, oziroma pač pri 65 letih je mogla nehati, ampak to je ta gospodična, ki je prikucnila Aja. Aja. Mercedes za Aja. Stari. To pa tudi bil moment ja. V avtomobilski ja. Industriji. Ja. Ne? Madonna. Ja. Tam se veliko zgodi in ta testiranja so zdaj, ne bom rekel, da so postala pomembna, ker so bila tudi prej pomembna, ne? Ampak... tudi zaradi tega, pa tudi sicer, vedno več ljudi iz industrije pride na Dansko. Tako da letos, mislim, da nas je bilo, letos smo to že imeli konc septembra, nas je bilo več kot 100 na zadnji pol večeri, tam, ker smo vsi skupi. Tako da to je en tak zelo pomemben, mislim, zelo prijeten dogodek, kjer je res vsa avtomobilska industrija, vsi novinari, vsi lahko tam debatiramo, pa tako naprej. No, to pomeni, da zdaj tudi pač predsednik uprav se kdaj oglasijo tam? Tudi. Seveda je to stvar, ki... Ni pravilo, ne? Ni pravilo, ne. Ampak je pa zaznat trend znotri, recimo, znotri različnih nivojev uprave, da se kar malo grebe ali pa ki nanese beseda, recimo na kakšnih predstavitvah, salonih, tako beseda na Tanis, a na Tanisu, ja, to sem pa jaz bil, a ti še nisi bil, pa tako, tudi ljudje iz industrije grejo radi na to, ker to je res en tak sproščen dogodek, to je tako, kada bi se mi zdaj pogovarjali, by the way, je pol tork pa sreda, sta rezervirana popovdne tudi za intervjuje,
kjer pa pridajo res predstavniki, pa tisti, ki kaj vejo o znamkah, inženjeri o znamkah, pa o avtomobilih, tako da se lahko tudi pol tam kaj vpraša in pogovori. Ne, res dober event, tako da lej, jaz upam, da bomo naslednje let poročali z njega. No, pol se po Tanisu se pa zgodi v bistvu glasovanje ja. Za finaliste, ne? Se pravi, ja. Vi oddate glasove za finaliste. Ciril, prosim te, preber. Zdaj, ker se mi je zaslon ugasnil. Letos so finalisti BMW serija 5, Beed Seal, Kia EV9, Peugeot E3008 pa 3008, Renault Scenic, Toyota CHR pa Volvo EX30. To se pravi, velikega štroma vidim tukaj zraven, se mi zdi razumno, glede na čas, v katerem živimo, pa tudi še kar neke klasike. No? Ja, tako. Kar neki dva, ne? Ja, mislim, Toyota CHR, ne? Pa dobro, Renault Scenic, to je Toyota CHR. Renault Scenic je popolnoma električen. Ja, res. Ja. Pa BMW da, 5, ne? BMW 5, BMW 5 pa Peugeot, ampak ko bo, pa CHR, ja. Moram reči, da je letos bilo še kar v redu, ker lani smo imeli pa tam pač v Tanisu, mislim, da dva avtomobila, ki nista bila električna. Vse ostale bila pa elektrika. E, ampak je to problem na fila, to pravst tak logistično vprašanje, glede na to, da imaš ti tam toliko avtomobilov, a je tam... Ja, to sem tudi jaz vprašal, zato ker ne, vemo, da večji, ki je električen avto, večjo ima baterijo, več energije potrebuje, da jo napolniš. Ne? Uh-huh. In zdaj, če mi rečemo, da je to res neko selo, ne? Pa kako bojo zdaj to polnil, so se leto zelo izkazali, imeli smo že tudi vodikovo punilnico gor, mislim, vodikovo, mobilno, ki je mobilno, ki je pač delala na vodik in potem smo lahko polnili električne avtomobile. Letos so, mislim, da smo imeli ne 10 hitrih punilnic tam, tako da to se poskrbi. Trend gre pač saj za enkrat ali pa trenutno v to smer, hočemo, nočemo. Tle imajo pa zahodne države, pa Skandinavci kar dosti vpliva na to, predvidevam. Ne? Ja, lej, mislim, najlažji je razložiti, da isto vsi rečejo, ne vem, na Norveškem je pa Tesla najbolj prodajen avto, ali pa ne vem, na Norveškem, ali pa v Skandinaviji pa vsi kupujejo električne avtomobile, ne, kaj je z njimi narobe. Tako pač mi Slovenci razmišljamo, pa rečemo. Ne. Najbolj enostavni odgovor je pa čista logika. Ne? Mi moramo vedeti, da recimo mi imamo davka 22%, plačamo še, ne vem, cestnino pontrit gor dol in kupimo avto. Na Danskem recimo imajo... 110% davka. Ja, imajo 110 samo davka. Potem imajo pa še ostale dajatve, pa te cestnine, pa tako naprej, tako da dejansko se lahko plača tudi 150 ali več procentov davka. Se pravi, ti kupiš en avto zase, enega pa za državo, ali pa enega pa pol, ali pa še malo več. Ne? Kaj pa kupiš električno avto, pa tega ni. Uh-huh. Zdaj pa, če ne, ali plačaš 50 tisoč avto, pa si kupiš eno veliko Teslo, ali pa kjerkoli velik električen avto, ali pa daš 150 tisoč evrov, ne, pa si kupiš manjši avto, sem da je pač navaden bencin, ki pa glitko stane 2 evra liter ali več. Ne? Uh-huh. Recimo, pa je pa še ena stvar, v Kopenhagnu parkiranje električnega avtomobila brezplačno. Poprečna cena parkiranja v parkirni hiši je 5 evrov. Se pravi, 8 ur krat 5, tok, če si v službi cel mesec, samo s parkirnino si ti lahko kupaš nov električen avto. Ne? Ne? Ja, stari. Ne, in to je tist razlog, ki mi zarečemo, jo, ne. Poleg tega je pa en zelo velik faktor je pa tudi vozniška kultura. Vsi mi smo se že vozili po Finski, Švedski, ne, pa vsi vemo, koliko se peljamo po avtocesti tam. Ne. Ne. Tam ni ekscesov. Ni ono, da en pade mim tebe, pa zdaj ga bom pa jo sujel, pa gre za njim. Ne boš. Ne. Žal, ne bom rekel, žal, vse imajo veliko teh dirkališč, divjih dirkališč, imajo jezera, ki so po zim zaledenela, pa izživijo te svoje, to svojo strast do hitre vožnje ali pa ne vem kaj. Ne. Ampak lej, po cesti v prometu se vozijo strpno in to je ni lepšega
umirjena vožnja za električen avto. Ne? Ej, pa da mi pove, a se pol naredita znotraj kotja tako malo dva klana, v bistvu tako zahodna Evropa, vzhodna Evropa, pa eni malo bolj favorizirajo električne avte, drugi malo bolj klasično gnane? Ja. Se. Ja. Ni, mislim, logično je to. Ja. Logično, pa se tudi vsak avto ima svoj X faktor. Ne moramo, mi zdaj, ker sem začel to delati, me recimo malo kdaj presenetali, pa smo mogoče celo ostali, ki še nismo bili toliko nadušeni za elektriko, malo po stran gledali tiste, ki so absolutno favorizirali električne avtomobile, pa to, ampak logično je, ne? Mislim, kdo od nas bi bil pripravljen trikrat več plačati za neki, kar niti ni nujno, da bo ali boljš, ali hitrejš, ali ne vem kaj. Ne? In to je logičen, da oni pol to favorizirajo ali pa to zberajo, ker to pač paše v njihov življenjski stil. Ne? Tako da... Sam, če se malo vrnemo nazaj, ne, je pa to dejstvo prej, ko si logično in lepo razložil, zakaj je skandinavski fenomen, koliko hitro so pogrobili elektromobilnost. Ne? A veš, po drugi strani je pa to v bistvu dost nenaraven trg pol, ne? A veš. Mislim, nenaraven. Za njih je to naraven. Ne, če je umetno ustvarjen, pa zelo na hitr. Hočem ti reči... On misli, da je nenaravno smisel, da jih je gnala neka druga pač afiniteta do tega, tako, kako zamenjati to pa je res, ne, vozni park. Ne. A veš, to je to, kar jaz skozi govorim je. Ne? In tudi, kar v avtomobilski industriji povejo. Stvar energenta v Evropi, ne? A veš, elektrika je bila prva zato, ker se je zgodila politična odločitev, ne? A veš, vsi Danci po defaultu ne bi kupili električni avto, če se država ne bi odločila komplet brez davkov, ne? A veš, v tem govorimo, ne? Ampak to je to, da se morajo odločevalci res odločiti, ne? Pa pol iti all in, ne? Tudi vemo, kako so v Skandinaviji šli all in, kar se infrastrukture tiče, vidiš. Nek na sever Dansko propelati mobilno vodikovo polnilnico ni misija nemogoče, ne? Uhum. Zato, ker pač je volja in je nek strateški plan. A veš, ja. In to je to, kar mogoče druge države v Evropi oziroma državljani pogrešamo. Ne? Noben ni po defaultu proti elektrike. Sami moramo imeti resen strateški plan, kako se bomo vozili, kakšna bo... Finančnega tudi. Ja. Finančnega sam itak. Glih iz tega vidika finančnega je... Električen avto za skandinavske države odrešitev. Ja. V smislu, da je ta avto recimo dvakrat ali pa trikrat cenejši kot navaden avto, ne? Pa ne smemo zdaj gledati to zdaj, da rečemo, ne vem, bencinski ali pa dizelski avto je toliko drag, taj pa toliko cenejši. Ne, pri njih so bili avtomobili že vedno od nekdaj dragi. Ne? In potem so se zgodili električni avtomobili, ki so bili za njih bistveno cenejši. In to je problem Evrope v smislu, da mi, tudi Slovenija in ostali evropski trg, rabi pocen električne avtomobile. Ker, ne, ti imaš enega tazga luštenega doma, ne. Uh-huh. Majhen, da si ga lahko vsak prvošč, bo v mrskašen dom pripelil. Avti, ki so pa zdaj dražji od poprečnega slovenskega prvega avtomobila, pa nimajo, zaenkrat nimajo prihodnosti, no. Uh-huh. Daj, zanimivo je tudi enkrat, se po moje smo bili tudi skupno na Danskem, mislim, da je bila predstavitev trafika in smo začeli z inženiri sedeli, pa en danski vodič je prišel, ko smo šli si tam eno naselje mladih pogledati. Mladih česa? Mladih ljudi. Pač ta. Mladih ljudi. Študentsko naselje. Ja. Neko študentsko naselje. To je bilo takrat, ko smo šli na Eurovizijo tudi. Ne. Okay. Takrat pa meni ni bilo zdravo. Za meni je ostalo to, ko si rekel, ko smo se mi vsi začudili, ki je rekel, ja, koliko pa je prvo zdavk, ko kupite novo avto, pa mi je tako 22%, tako vam pogleda, kako. In pa on pove 110 in nam vsem čeljust pade dol, ne? Ja. In, a veš, kaj pridemo spet na drugo stran zgodbe? Ampak je rekel, lej, davk ni on nas je pogledal, pa je rekel, jaz ne vem, kaj se vič tako čute, ampak davk ni problem plačati, če zaupaš državi. Mm-hmm. A veš, ja. Tudi politično gospodarska kultura je, ne? Oni nimajo tam težav z... Veš kaj, se oni so v končni fazi ne ukvarjajo strukturo plačila, ne? Ti za neki plačaš tok, znesek je tak, plačaš, ne? Zdaj, da je neto cena tok, pa davka tok, pa pol še nekih tak stolk, se to jih v končni fazi ne zanima, ne? Ker
so urejene te stvari, kot ti praviš. Vse, če so vse stvari urejene, če vse štima, se pravi, ti veliko daš, ampak tudi veliko dobiš. Ne? Vse en malo boli, vse en malo boli, da to 10%. Nas boli. Mislim, ja. Njih tudi, no, če ne bi imeli boljši voznim. Jaz se spomnim, lej, pa se tega ja, že... Ja, sam imajo pa boljšo kakovo življenje. Sej imajo, sej imajo, sej imajo. Sam ne mi reči, da te ne boli, da 110% vrednosti avta pa tako malo držav. Jaz sem bil letos v Turčiji, lani na dopustu na Krompirjevih, pa so imajo tudi neke ekstremne cene avto. Ne? Tako Clio 60 jurjev, pa take fore, no, stari. To ja. Pa ne vem. Ja, jaz se spomnim sam, da sem v Danskem... Fore, pa to je 15 let nazaj, sem šel po Leo, sem šel kaj tam študirala in sem se zapelil Škodo Superb na Dansko. In sem, tako, avto so gledali, kada je z Lune padel, tako pač nov Superb, gledali so me kot drag dealerja. Tako, ja, oni so imeli eno balkansko foro, da tako rečem. Ne? A uno, ja, zadnje šipe. Ja, ne, lahko si se izognil plačilo davka, če si avto registriral kot službeno vozilo, ampak si mogel imeti, oziroma si lahko imel noter samo predna dva sedeža, odzadi pa kovinsko mrežo. Mm. Ne? In to se je pol dogajalo tako, pa na bok je si mogel dati nalepko, ker je bilo razvidna tonaža pa nosilnost. Ne? In si videl tako recimo Porsche Cayenne z nalepko in z mrežo odzadi in sam dva sedeža. Ne? Pa homologiran za 1 evro pa leto. Ja, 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 pa gasilni aparat. Ja. Not, ja. Ja, itak, tako, itak. Tako so se recimo izognali plačilu tega davka, ki je bolel. Pustimo zdaj te dance, jaz imam za slovenskega kotija. Vsak danc ima svojo danko, vsak finc pa nima svoje finke. Da bo pre slev, da bo to rekel. Na, še vedno. Ja. Ne, ampak lej, seba tu se pa nismo nikoli iskreno pogovorili. Ne? Se znam... Ti spoh ne veš, čem vse so se mi da že... Ti spoh ne veš, kaj vse sem mogel že poslušati, kaj si mi ti povedal. Ja, ve. Večkrat isto tudi, ne? Ej, ampak ne, seba, lej, imava dilemo, ne? Jaz sem včeraj plačal... Samo ena. Jaz sem včeraj plačal Euro Jackpot, ne? Ja. In če mi slučajno rata, by the way, dan zjutraj sem na radiju poslušal, da je večja verjetnost, da... Zadeneš Euro Jackpot, ko pa da te beli morski pes napade. Kar je to, se mi zdi kar dobro podatek. To je že nekaj. Ja. Že nekaj, ja. Južnji Afriki tudi. Ne, in jaz, če bom zadel teh 69-70 milijonov, ne, bom delil tudi z vami brati. Ne. A imaš... Dobro, da je posnet. Ja. Lučka, gori, lučka. Okay. Okay. Itak, sej me boste mogli čuvati. Se veš kaj, če na Dolenjskem zadeneš 70 milijonov. Roaming. Roaming. Roaming sredstvo. Hiter se roaminga reši. E, ja. No, hotel sem vam reči, oziroma te vprašati, a imaš seznam 10 avtov? Oh. Uniko ne bi nič čakal. Jure, ti si tako en 5 let na 10 let na otroka praš, stric, kjer avto je pa teb najbolj všeč. To je pomembno. Dobro veš, da ne maramo teh vprašati. Vsak teden je drug stari... Ampak je, meni se 10, se jih večer imam... Jaz si jih 10 najdu, no, daj. Daj reč, ne, stari, pa 5. Pa daj 2, no, ok, 2 prbi. To je pa še hujiš. To je pa spet hujiš. Pode pa enega. Lej, ne. Ja, ne, pa se zdaj pa že mene ferbec smatra, no. Tako, Pa nimo zdaj nov. Ne, sej... Pa motorje Harley Davidson ne pusti. Dar, to še pridem. Primer. To nima veze. Ne, jaz tako, če bi... Tako, iskreno, ja. Lej, da rečem, pa ne zdaj zato, ker da bi preferiral znamko ali pa kaj. Ti veš, Jure, še jaz sem te pelil dosti. Krat že v Ameriko. Jaz sem zelo veliko v Ameriki, pa se vozim po Ameriki. Meni je ta način vožnje v Ameriki mi je cool. Zato, ker so to neke velike, dolge ceste in tam si lahko ti pa avto, pa mogoče kakšni medvedi, volki ali tako naprej. Tako da jaz, če bi zadel na lotu, zdaj, če boš ti zadel, da veš, kaj boš mogel naročiti, jaz sem zelo skroma. Ne? Ta moja najbolj ali pa najlepša predstavitev, ki mi je ostala v spominu, je pač vključuje Mustanga Shelbyja. Druga stvar, ki pa je, bi imel pa tudi Raptorja Shelbyja. Zapiš, rešil. Zapiš. Raptor Shelbyja. Dej zavih je rokal, by the way. Ja. Približen isti motor, ne? Isti avto, ki ima pa 700 kon, ne? Pa niso tle toliko konji, ni to, ne, zato, da bi šel, da bi se pelil hiter, ampak lej, tako nekako, tam se dobro počutim. No? Če bi že mogel imeti
kamion bi imel Raptorja, pick-upa, zato ker da je kdorkoli reče, da je SUV avto, avto ni, ne? Ker avti so limuzine, SUV je izgovor za to, da se ti lažje noter usedeš, ok, ampak pele se pa vsak tak avto drugač, kot kar oseba na avto, da pa če že mora biti kamion, pa ne bo vsaj orang. Ne? Naj bo vsaj orang, ako si to lepo. A mi lahko tudi naročimo, ako? Ja, dej, dej. Ne, kdo pobira naročila. Ne, vse je v redu, vse je v redu. Ne, jaz sem zapisal Raptor in Mustang Shelby za seba ta. Ja. Ok, zapisano. Ti itak vem, da se boš, ti bi padel v stres, stari, tebi bi bil konc. Ne, jaz imam, ne, nimam. Ja, ni, ne, spoh ne začni, ker ti bi, tebe bi tu spantlalo. Ne, jaz bi zglajzal, zato ker bi hotel, neč stare avto, so povsem predragi, ampak jaz vem, za dva avta zihar vem, ki bi hotel imeti, sta tudi nenavadno, ko bi te presenetil najbrž dva Britanca, pa, ali pa mogoče en Britanc, pa Japonc, tako. Ja, sem tistega Britanca, ki si si ti zamislil, ti ga jaz ne bi pustil, da ga si tam se stavil. Se ne veš, kjer ga sploh stari. Vem. Pa fej, ne? Continental GT, Bentley, to bi imel. Okay. Kje si zdaj to? Okay. Fini smo ratali, fini smo ratali. Ja. Okay. Gospodin čovjek. Ja, dobro, če smo malo update-a želje. Se ima, troši se, pizdo. Okay. Jaz na zadnje, ki sem v tvojih Britancih poslušal, je bil... Mislim, govorimo o novih avtih ali pa ta nova, ta nov Land Cruiser, ampak s to krogli mučkam una ta omejena izvedenka, to. Kaj bi pa z Japonske? To, Land Cruiser, ja. Aha, okay. To je. A zdaj še mene gledaš? Ja, valjda. Jaz, to ba, jaz te sploh ne bi prosil za nakup avta. Jaz bi te prosil za najem avta. Alo? Ga ne da kupati, ali kaj? Najem avta. Ne, da se ga kupati, ampak tako, kva če mi je to doma? Jaz bi imel enega VRC en let na dirkah. Ja, kaj pa, če bi enega kupil? Se spet ni, če imaš... Ma ne, pa to mora... Ej, zdaj pa sam, pa... sam če mi sam dovolite, da jaz nekaj povem. Moj prvi trenutek, ki sem jaz spoznal, oziroma... Spoznal sem ga naslednji trenutek, ampak kdaj sem jaz prvič videl v življenju Saškota. Mm. Ker sem prišel na cilj enega brzinca v Sloveniji, enega relija vaškega in jaz ko hodam ob cesti in začnejo žvižgati in paste in vidim, kaj ena mikra takole pirueto naredi čez in se pele čez cilj naprej. In jaz ko gledam in noter en pul velik poba in to je takrat Saško Kapetanovič. Razlaga. Daj, prosim, povej. To je bila moja prva dirka z mikro. Nissan mikro, ki sem jo kupil in je bila mikra nastavljena za gorsko hitrostne dirke. In jaz sem se vsak drugo vink sem se zavrtil, ker sploh neč nisem vedel, kaj jaz počnem z unim avtom. In sem uletel čez cilj tako, da sem naredil pirueto in grem naprej, ampak uno, kao, neč se ni zgodil. Jaz vsak drugo vink to naredim. Jaz sem glih tam prišel, ja, točno ja, Saturnus je bil, ker smo mi takrat delali neko edicijo, ja, revijo Saturnus. Ampak kaj un, nakupovalni voziček, ja. Kaj en satelitek je bil in tako, viš ga, in pel naprej. To je bil, takrat sem jaz prvič. A to je tako zgledalo kuni videi, ki jih imaš na YouTubeu, ko ste kaške staje zadol pade, pa začne sklece delati. Sam naprej, sam pičiš, ja. Uno, narediš se, da se to jaz skozi počnem, no, vsako in to je normalno. No, dej, ko sem, Marija, Marija. Ko sem spoznal Saško taj in ja, zdaj mi je kar jasen, ne, da pač bi ustal v teh vodah. Dobar, ne? Jaz sem pobral, tlele sem zapisal, bom pa... To je to. 12 mesecev VRC piše. Super, ena Toyota, ali pa ne vem. Dobar, Hyundai tudi v redu. Zdaj boš pa še zbiral model, stari. Ja. Zdaj bomo kar bo frej, se si rekel. Absolutno. Ja, ja cool. Ej, ok, zdaj smo, a smo koti obdelali? Smo, pa smo postavljali baseline. Avto ne, še nekaj moramo, vem. Zdaj gremo 8 korakov še nazaj, pazi to. Zdaj. 3, 4. Ne, sebi. Vsako leto znova. Prvič, lej, meni se zdi izjemno pomembno to, da smo zdaj v kotih imeli šele 2 Slovenca. Ja. Tomaš je starosta avtomobilskega žurnalizma v Sloveniji. Ti tudi postaješ starosta. So še na 2 let, pa v 65. Ej, mislim, da gremo sam 3 na Dansko. Super, ej. Ne, ampak... Ti pa igraj jackpot. Dej mi povej, kuk ti pa napeto vsak let glasovati? A je to en tak poseben adrenalin? Ma ni mi več toliko, kakor mi je bilo mogoče na začetku. Vsakič, ko prideš nekam v eno skupino ljudi, ki jih... okolica predstavlja kot recimo najpomembnejše avtomobilske novinarje Evrope, se mal čutaš
tako, mal si preplašan, mal študiraš, da už kaj narobe zbral ali tako naprej. Zdaj mi ni več problem, ne? Ker sej na konc hitro ugotoviš, sej po prvem glasovanju, ki vidiš, zakaj glasuješ, pa vidiš, da se ti, ne vem, polovica tvojih glasov ujame z vsemi ostalimi, potem veš, da ok, delamo prav. Edini problem, ki nastane, nastane pri glasovanju za evropski avto, je ta, da je treba stopati iz okvirjev Slovenije. Mislim, napram recimo slovenskemu avtomobilu leta, mi še zmeri gledamo na to, kjer avto je primeren ali pa za... primerljiv za naš trg. Ne? Zdaj, če damo roko na srce, ne, to pomeni, da vsi dobri avtomobili ali pa recimo dragi avtomobili. Ne bom rekel, da so vsi dragi avtomobili dobri avtomobili, ampak nekateri avtomobili so dražji z razlogom. In te avtomobili, recimo, v Sloveniji nikoli ne bojo postali slovenski avto leta. Pa ni zato nad slabega. Ne? Sej vsak, če imamo postavljena merila, če se ve, kje so meje ali pa kakšna so razmerja za izbor, je vse ok. Ne? Ampak tle v evropskem izboru je pa tako, da so različni trgi. Imamo Slovenijo, ne? Potem imamo pa recimo Nemčijo, Anglijo, Francijo, pa imamo na drugi strani, ne vem, Poljsko, Češko, Turčijo, Grčijo, ki pa lahko mirno rečemo, da jim gre pa, ne da jim gre slabše, ampak imajo, cene avtomobilov so precej višje, imajo višje davke, takse, untrit gor dol in izbirajo bolj, bomo rekli, cenejše avtomobile ali pa ker so njim zdijo bolj primerni za njihov trg. Ne? In to je bilo treba premagati. Recimo to oskoglednost ali pa stopati izven slovenskih okvirjev, pa stopati na, pač na širše, širše igrišče. In zato recimo mi ni problem glasovati tudi za avto, ki stane 100 tisoč evrov. Jaz pa verjetno bo zdaj kdo rekel, wow, ne? Pa to ne pomeni, da si ga jaz lahko kupim, tudi ne pomeni, da bi si ga kupil, ampak mi moramo vedeti, da tako, ka, ne vem, si nekdo kup telefon za 100 evrov, si nekdo kup telefon za 200 evrov, ali pa za 500, ali pa, če smo zdaj čist pošteni, telefoni stanejo več kot 1000 evrov. Ne? Ja, ti si pač evropski žiran. Ja, hočem sam povedati, da mi moramo vedeti, da obstajajo na svetu avtomobili, ki so primerni državi, posamezniku, ki si ga lahko prvošč. Ne? In jaz nikoli ne rečem za avto, ki stane, ne vem, 100 tisoč evrov ali pa 200 tisoč evrov, da je drag. Tak avto ni drag. Tak avto ni dosegljiv srednjemu razredu. Tak avto si lahko privoščijo tisti, ki si ga lahko, ki imajo denar za njega. Ne? In tisti lahko povejo, a je ta avto drag ali ne. Ampak ne moramo mi reči, da en avto stane 10 tisoč evrov, en avto pa 50 ali pa 100 tisoč, pa če bo ta je ful drag. Ni. Ne? Ni primeren za te. Ja, se prav. Tu sem jaz napisal enkrat v testu, mislim, da Audi A6 ali Audi A8. Ne? A veš, pač ceno je vedno treba dati v kontekst. Ne? Ne, če imaš ti dva uspešna, naprimer eno nemško družino pogledaš, dva... menedžerja, neki. Ne, pa ni muž, da sta menedžerja. Dva je akademsko izobražena s poprečno dobrimi službami. Ne? One dva ne zaslužita 25 tisoč evrov na leto. Ne? Uh-huh. Ona dva skup prinese ta 200 tisoč na leto. Ne? In, in im A6 Avant quattro s 3-litrskim dizlem je... Lej, mi moramo pač vedeti, da to kvušije, ki je v Sloveniji, je pač ja. Redko, ki najdeš. Ne? In zdaj pogovarjati se o tem, kaj je drago, pa kaj ni, je relativno. Ne? Nekaj, sem jaz vedno rekel, to je vedno tabu tema, ker, veš, draga avto, to pa ni za izpostaviti, pa, ja. Pa kupujemo stanovanja s cashom. Ne? Ja, ne. Tako da, zdaj, če se vrnem sam na to, ne, to je bil moj največji problem, ki mi ga bilo zdaj, ali rečmo, da sem ga mogel usvojiti in ki sem ga usvojil, mi je bil ta izbor kar naenkrat lahk. Potem se vrneš in mi je tudi en kolega, ki je tudi, by the way, ga ti poznaš, rekel, lej, mi preprosto izbiramo tako, ti moraš pogledati, kaj je te pošeč, razmisliš seveda, kakšna je vloga tega avtomobila, ne vem, na tem trgu, na onem trgu, na tretjem trgu, ampak mi gledamo avtomobile. Mi nismo obremenjeni zdaj s primernostjo trga, s ceno in tako naprej. Potem kar naenkrat začneš v avto razmišljati kot avtomobilu samem. Ne? Kar pomeni, da dejansko te preseneti ali pa osvoji
s tistim, kar avto ponuja. Ne s tistim, koliko bo stal, ja. koliko bo treba tam plačati za njega, koliko tam za njega. Tako da jaz sem zelo vesel, ker se usedem v novo avto, pa sem mogoče še bolj vesel, če ta avto ni neki pretirano drag, ali pa če nima neke bajne cene, zato ker tudi majhne stvari ti dajo lahko užitek v vožnji ali pa užitek pač biti v avtu, ga začutati. Tako da... Super. Ja, nač, povlečemo tle črto po ta prvi del podcasta. Seba dobrodošel med atmosferci. Ja. Hvala, no. Se veselim, no. Lepo ste me sprejeli, Jure. Ja. Hvala. Jure bo loto špilo, mi se gremo popelati. Ja. Ja, kva je zdaj? Jaz sem si fustori zapisal, pa vidim, da smo... Ampak mi je všeč, da smo se... Da kaj smo prva se res... stvar? Kaj je prva alineja? Prva alineja so karte, piše. Oh. Tega še nismo v bistvu sploh povedali v podcastu. Ja, už ti povedal, jaz povem. Mislim, atmosferci imamo nove konje na mizo. No? Se to smo že malo po Instagramu smo razpihali, pa se mi zdi, da se je že kar fajn parel. Ampak je čisto ok, da povemo še v podcastu za vse tiste, ki nas na Instagramu ne spremljajo. Ne? Jaz bi za vse tiste, ki poslušajo, ne pa gledajo, sicer vas vabim, da skočite tudi na YouTube, kjer v tem trenutku držim škatlico, da jo kamera pogleda seba pred tvojo faco, jo bom dal, ki jo bo še boljš videl. Naredili smo eno orang spremembo tudi v barvnem smislu, pa nam povedal, na katere barve smo šli, ne, ampak v osnovi, ker je bilo že kupenih vprašanj, kako igra deluje, še vedno so v bistvu so nove karte, novi avtomobili, novi podatki, ampak stara pravila, s tem, da imamo tudi v teh kartah enega vsiljivca, ki ga lahko prepogneš, pa vržeš stran ali pa z njim igraš. Škaj si mi pa ful dobro del, ogromen folka, jaz mislim, ne vem, če so karte prve edicije, konje na mizo enka, če so še na voljo. Nekaj jih je še, ja, zelo malo. Ne more jih biti velik. Ne. Zato, ker je šlo ogromen kart ven v prvih treh dneh in tisti, ki so lovili zadnji vlak za prvo edicijo, so kupili in prve in te druge, zato, ker je folk ugotovo stari, da bojo hotel imeti tudi trojko pa štirko, če jih bomo naredili. Hočem reči, da je folk začel kartati tudi miksa dobro, prve pa druge. Ja. A veš, zdaj imaš ti pač... Še enkrat večjo garažo takoj. Ja, še enkrat večjo garažo imaš. No, sem toliko, da veste, mi smo na konju na mizo ponosni zato, ker so naš izdelk. Ponosni smo zato, ker se dobro zavedamo, da ogromno ljudi preklenemo pred zaslone, prek nasluške in tako naprej. In to je tudi... En un uržah, ki pač žal rabimo imeti neko opozorilo, da se tudi malo odlepimo ali z otroci, ali na počitnicah, ali na smučanju. Jaz bi v tem trenutku tudi loberil, ker se nam je to že zgodilo, pa so bile ful, ful dobri odzivi, da je to tudi primerno za kakšno, bom rekel, poslovno darilo. Lani je en moj oseben prijatelj. Ej, Valentinovo, zdaj, ajde. Čaki, sam to, je kupil 30 paketov, pa je rekel, da Bož ga ni mogel podariti svojim poslovnim partnerjem pa friendom. Samo zato, valjda bomo mi zaradi tega več prodali, ne, zdaj, za kva to govoriš, ampak res je super igra, za katero stojimo 500%. Vem, da ni matematično to mogoče. Ampak. Jaz sem hotel dodati to, pa si ti že vse povedal. No. Lej, pri meni to zgleda tako, da mi te karte vzamemo kamorkoli na potovanje, na izlete in pustimo telefone stran in tamale igrajo to. Ja. Lej, s tem se zamotijo. No. Ko smo šli z avionom v Mehiko, 8 ur smo to nabijali na avionu. Ja. Veš, kaj je tudi lahko rešiti dilemo, ne? Če greš na Petrol, pa vplačaš liste kloto, pa slučajno zadaneš, imaš kaj hiter izbor, kaj letih vam potekneš, pa imaš rešeno, če nimaš prej. Ampak pol, naš izbor pogleda. Ja. Edin, ena stvar, tle nasprot nas je toplarna Moste, ne? Se pravi, vzamemo dnevni izkupiček njihoga pepela in se posujemo z njim. Aha. Naredili smo eno napako in sicer eno fotko smo napačno dali. Mogel bi biti da originalni Shelby Mustang. Ja, to originalen Shelby Mustang iz leta koliko? 1960. Je pa tist, ki ga je seba vozil. je pa ta nov Shelby Mustang. In, tako da, ampak podatki držijo. Tekst drži, ja. Fotka je napačna. Tako da, če mogoče prije druga edicija, bojo te karte s prvo edicijo z napako še bolj vredne. Ne, pa škaj si ti rekel, stari Valentinovo? Fantje, lahko, ker vem, da večinoma poslušajo moški spol žensk, najbrž ni na pretek. Namigante jim, kaj hočete imeti. Ne, a veš, zakaj to govorim? Ker nam konstantno pišejo dame, sestre, žene, punce, kva ne jaz, ne vem, sicer nam bolj pišejo za kakšno adrenalinsko doživetje, ne, ampak tudi tam probamo nekaj zrihtati, wink, wink, bomo presenetili mogoče čez kakšen mesec, dva. Ampak, lej, super darilo. Jaz upam, da smo jih zdaj dobro prodali, ker so res vrhunski izdelki. Linkali bomo od spodi, no, tako da vam olajšamo. Toliko kartah. Druga alineja. A
Ja, ne, meni piše, da je Opel Corsa, pa vsi avti, ki smo jih vozili. Pa... Tale naš video, reel Opel Corsa je pa razpihal po Instagramu. Dva dni 65 tisoč ogledov, slovenska premiera Opel Corsa. Pa tebe so nalimali po nekih žutih štampah, ne? Ja, ne, lej, to je. Znani Slovenec. Znani Slovenec. Kaj je, je, pa res, je pa res, da nisem vedel, ne, si pa res en redkih, ki se je pelo navpično, ne, naprej pa nazaj. Ne. Ja, vidiš, ja, no. Ej, všeč mi je bil komentar, kaj je napisal, da je dobra korsa, ampak se malo visok sedi, ne. Ja. Sem danes v taki časi, da hoče vsi visok sedeti. Ja. Ej, tako da, ej, mogoče vsi, tudi... Ne, ampak... Ja, dober začetek za, če je slovenska premiera korse, a lahko sam odčitam tele slovenske premiere, ki jih imam zapisane, da boste vedeli. Na dolg pa na širok smo pa najbrž mi to že po vsebinah, po storijih in drugih delili. Ampak vse se lahko malo, kako vsazga posebej lotimo. No, pa le, Corsa ni nova, v bistvu je prenovljena facelift. Ja. Je, ne? To se pravi, se veš, nov sprednji del, ki ima spominja na Astro, najbrž posodobljeni umestniki in te stvari. Jaz se v resnicu ta avto nisem poglobil, ti si bil pa danes na slovenski premieri, Saša. Seba je bil tudi. A ja, ti si bil. Jaz sem bil tudi. Oprosti. Ampak ja, tako, kot si rekel, se ni neke skrivnosti. Ja. Dobila je od Astre tudi noter umestnik, se pravi digitalni ja. Merilniki oziroma pač, kar je na zaslovno narisan in napisan. Pogonski sklop je malo updaten, se pravi električni del pogonskega sklopa v hibridu, mislim, da ima ja. Malo večjo baterijo. Ne? Ja. To je blagi hibrid, govorimo o blagi hibrid. Ampak res blagi, ki je tudi ja. 1 kW. Električna Corsa je pa dobila ja. Malo drugačno baterijo z malo drugačnimi baterijskimi moduli. Okay. Malo je lažje tudi baterijo, če sem si prav zapomnil. Moram iti čez podatke. Je pa... Druga baterija in je vse skupaj lažji, daljši doseg, večja kapaciteta. Ampak je pa zanimiva cena, ne? Cena? Ja. A veš, da se sploh je nisem pokazal, v bistvu ne, so nas link še nam poslali, pa nisem pogledal. Veš kaj, problem je, ne, ker sem na začetku predstavitev so Saška to vprašali, a si ti zihar, da boš tam sedel, ali bi se presedil, pa rekel, ne, sej dobro, vidim, usedil se pa za steber. Ne. Ne. Tako da, ceno so pokazali. So, ja, cena je pod 15 jurjev. Za... Ja, ajde, rečemo, 15, 16. Malaj. Minus subvencija, ok. A govorimo o petinski? Ne. Kaj pa električna? Ja. Električna pa je pa, če rečemo tako, ne, za električno pa lahko rečemo tako, da je toliko draga, da še ne vejo, koliko draga bo in še ni cene. Ni še cene, zato to novo ni cene. Dobro, ampak se pa trudijo, se pa trudijo, to pa lahko povem, evo, en bombonček iz Kotja, lan smo bili na salonu v Minhnu in smo imeli priložnost na štiri oči, ok, bilo nas je malo več, tako da, ampak smo govorili z vrhovnim šefom Opla in smo se pogovarjali tudi o tej temi, predvsem smo se pogovarjali o temi prihoda Kitajcev v Evropo z električnimi avtomobili in smo jih ga pač vprašali, če se kaj boji teh Kitajcev in rekel, ne, bojimo se ga, ne, jih pa jemljamo kot resna grožnja oziroma pač jih spoštujemo kot, ne, ampak na nek način bojo spodbudili električni trg v smislu, da se bomo prilagodili. In je namignil, da bo nekoč tudi Opel naredil električen avto, ki bo stal 25 tisoč evrov. In bojo s tem oni zaslužili. A res? Ja. Ok, to je že neki. Ja, tako da. Zanar, 25 ni toliko malo. Jaz hočem električen avto za to, kakor sem ga jaz kupil. To ga ne boš nikoli več v življenju. Pozab. Ja, ok. Jaz moram še nekaj v Corsi povedati. Daj, povej. Corsa je bila vedno tudi vseeno tak avto za mlade, dostopna in jaz imam še eno obvestilo za vse mlade voznike. Vem, kaj še rekel. Opel je pristopil k izboru najboljši za volanom, ki ga v AMZS-ju organiziramo in smo ga spravili tudi na mednarodni nivo, tako da vse mlade ta hip povabim, kjer bi rad... Koliko je že do 26? Ja. Vključno. Kjer bi rad vozil Corso, pa je pripravljen v to vložiti neki znanja, se kaj novega naučiti, predvsem pa biti v dobri družbi, pa prideti v dobro vozniško formo. Naj bom dal link zraven. A so že prijave? Že so. Evo, zdaj bomo linkali te prijave, spodi. Kvalifikacije za najboljšo voznico pa voznika Slovenije. A je tudi tako, kaj je bilo včasih, da najboljši voznik in voznica dobita vsak svojo Corso? Ali kako je? Za eno leto? Ali dve Corsi čakata. Za eno leto. To je kar podatek, no. Tako. Nočno treba dati. Ne. Dve Corsi za njo in zanj. Sploh ni treba na loto zadeti. Ne. Bravo. Črtan Corso, grem naprej. Gremo naprej. Audi Q8, prenova.
To se pravi, spet govorimo o estetiki spremenjeni, nova maska, novi odbijači. Audi se je s tem avtomobilom zavezal, da od zdaj naprej njihovi avtomobili z ICT, to se pravi z internal combustion engine, ne bojo imeli več fake izpuhov. Yeah, to je bil podatek za aplauz. Ne pa, fake izpuhov, skritih izpuhov. Skritih. Vse smo vsi vedeli, kaj sem. Pija si pifler, stari. Ja. Neki, no. Ne, skritih, vse ima prav, tle moram popraviti. Zato, ja, prav, zato ker, dajmo biti pošteni, ni fake je še vedno, ne? Ne? Ja, no, na eni strani tudi. Ja, ne, tako da na obeh straneh se zdaj... A se vš ti sem presedil, gremi se. Fake izpuhnico. Ok, ok. Ampak ne, dej, da ne bo zdaj smešan izpadel, zakaj, zakaj smo se zasmejali, kaj si omenil predstavitev Q8, ne? Jure, a vš ti povedal? Ne vem, kaj imaš zdaj. Imam tvojo novo launch predstavitveno barvo v mislih. A ja! Jure je rekel, da ta barva, ki so tri nove barve zdaj od prenove naprej, da tudi test na avto je bil to barven, je to zelenski zelena. Ne? Zelenski rjava. Rjava, pardon. Ja, ne, tako da ni nič narobe z avtom, bok nadej. Ja. Druga stvar, ki mi je pa všeč, je pa to, da so se losali starih oznak. Ne starih, ampak nekih umestnih. Da so stare nazaj prišle v bistvu. Ja. No ja, no, ali pa bojo. No, ja. Teh umestnih oznak. Da veste, vse te oznake, ki so delale zmedo 25, 35, 45, ja, 50, ki so bile na avtomobilu in so naredile, nam rekel, več škode, ampak veš, ben ni vedel, čeprav je bil nek preprost seznam, da 25 je do teh pa teh kilovatov, 35 in tako naprej in zdaj tega ne bo več. Plus novi Audi, ampak ni Q8, ta prvo že, ki še prej je bil, lahko zdaj na beste bričku, ki je ponovat temen, najdeš ime znamke in oznako modela. Mislim, to je tako malo skrit detalj. Par električnih, to celo more biti, zdaj neka oznaka more biti, tako ne sme biti kao čist brezno, ampak ja, zdaj bojo lahko tudi te imeli. Veš, kaj je tudi pomemben podatek? Da je tudi če 8 cilindrov not. Ja, 6-8. Pa da je v sredin kronski samozaporni diferencial, ta prav quattro, se pravi vzdolžen motor. Pa RS je, pa še zadej lahko naročiš športni div. Uh-huh. Ja, tak. Pa plug-in hibrid je dobil dosti večjo baterijo, no? Tako, za tiste. Pa prvič lahko svet s temi ultra HD matričnimi žarometi, ki imajo tudi en laserski modul noter, ki lahko ob primernih pogojih, ne pa kar skozi svet kilometr delač. Ne, kilometr ne, 600 metrov, ki je zakonsko omejeno. Ja, 600 je zakonsko omejeno, ampak lahko pa bi svetil do kilometra. Če bi mu prvo. V teoriji bi lahko, Grem jaz naprej, lahko. Dej, pejt. Ja, ne, ker vam zdaj napisal naslednja slovenska premiera, Mercedes je mi predstavil CLE-a, to je na vrste združitev. Veš, kaj prej bil EQP pa CQP, ne? In CLE je zdaj združen, je bil malo večji je KC, dosti večji, v bistvu to, kaj EQP prej. Zdaj se želovimo svoje besede. V glavnom, jaz sem avto videl na hitrco, pa sem ga pel odkojne par 100 metrov, se veselim, da bo kakšen test prišel na okrog, če bo. Je pa avto dobro zgleda in je na nov na slovenskem trgu. Ja. Toliko na hitro tem, pa Honda je imela eno predstavitev, nova generacija CRV. Imam pa zdaj le prazno glavo. Ja, CRV je tudi kar zrastel. Ja. Oni pravijo, da je to v bistvu legenda. Dej, legend je lahko kar precej več. Ampak, Civic. Ampak ne, moramo pa dati roko na srce, da je to že avto, ki je kar nekaj desetletij, tudi v Sloveniji, ne. Ne, pa eden od utemeljitev razredov je bil, ne. Ja, prvi je bil od teh cestnih terencev, ne. Ja, med prvimi, no, ne. Bil je prvi cu, ne. Ja. Ne bomo rekel, da je bil su, ne, ampak je bil cu, ne. Tako da, ampak je dobil kar en kup elektronike, moram reči, da avto sem vozil na Danskem že na pol leta nazaj, ja. In je bil kar zanimiv, Japonci radi komplicirajo, radi noteru dajo, ne vem, od hitači radija, da tako naprej, in 1000 gumbov, pa je ta zdaj malo bolj user-friendly. In pa, se, pa res je lepo narejen avto, ne? Lepo je narejen, dobro zgleda. Pa tudi pele se v redu. Tudi pele se v redu, v končni fazi pa tudi motor je v redu, ne? Ne težijo z narekovajih samo z elektriko, pa tako naprej, tako da. Prijetna popestritev. Najbolj zanimivo je pa to, da mogoče večina ljudi na to Hondo gleda tako, še en Japonc pa to, ne. Oni so pa prodali, kar se mi zdi zelo redko za slovenski trg, da so že ne vem koliko teh CRV prodali, preden so jih sploh dobili.
Res? Kar pomeni, da imajo toliko lojalne kupce, renome, da verjamejo v znamko in so jih prodali že kar lepo število, preden so tisti, ki so jih kupili, spoh avto videli. To so te japonske znamke, Subaru, Honda. Ja. Pa jaz bi se rad en vagon pepela še zame zdaj pust, ker sem prej rekel, da če se bo kakšen znajdu na testu CLE, v bistvu sem dobil jaz, ker sem zdaj za nazaj gruntu, ne, sem bil zelo nesramen, sem dobil že mesec pa pol nazaj termin za CLE, ja, za katerega ne vem zdaj, kdaj točno je. Tako da smo to zrihtali in se upravičujem. Pa meni so te Mercedesovi kupeji res še vedno seksi. Ne? Mene to je najlepših kupejev, že prej bil in C in E. No, ja, čeprav E je bil res avto. En izmed lepših. Ja. Vem, da imajo vsak oči svojega malarja, sem ta avto res šik. No. Ja, ne, pa zdaj, če malo pomislimo, ne, Mercedes je bil en tistih znamk, ki je rekel, da bo... mislim, da celo od 27. leta naprej ne bo več delil motorjev z notranjim izgorevanjem, oziroma da bojo vsi njihovi avtomobili električni ali pa saj elektrificirani, pa mislim, da so taki avtomobili že neko naznanilo, da mogoče pa ne bojo še to kiter zginali iz prodajnega repertoarja. Jaz sem čist hiter intermeco zanč na eni od teh domačih predstavitev govoril z nekom, ki je precej visok, da ne rečem na čelu enega podjetja in je tudi se sprašval ravno to, ali pa mogoče malo špekuliral, da tudi ta 2035 zelo glasna letnica, da je vprašanje, če bo čist tako, kakor so si zadali tisti, ki odločajo o tem, tako da vprašanje bomo videli, no, kako pa kaj. No. To je to, kar se tiče slovenskih premier, drugačno pa... Ni res. Kaj pa sem še pozabil? Še Honda si pozabil, ki je bila en teden prej. Pa še enega Volkswagena. Se res model. No, da je to hitva parta. Ne? Honda ZRV, ki je vmes med Honda CRV pa HRV. Drugač pa kar copy-paste, ne? Tako bi rekel. Ne. Ne? Ne. Spet ne. Ta avto sem vozil že na danskem septembra. Moram reči, da ZRV je pa še bolj všečen avto, kaj je CRV. Zato, ker je čist nekaj novega nastali iz nule, odločili so se narediti en avto, ki bo med CRV-jem, ki je precej velik. Pa HRV-jem, ne? Pa HRV-jem. Ampak tudi oblikovno, ne? Oblikovno je en tak zanimiv. Bom rekel, da ne vem, če mi je od zuni toliko všeč, kakor mi je noter všeč, ker noter je pa še bolj uporaben, večji ekran, manj gumbov, tako da kar zanimiv avto, obljubljajo tudi, da bo relativno ugodna cena. Jaz sem takrat govoril s predstavniki Honda, ki so pač splošno govorili za Evropo, zdaj pri nas niti ni toliko zelo ugoden, ampak v končni fazi, če pa vemo, kakšen renome imajo ti avtomobili v smislu kvalitetne izdelave, pa serijsu, pa tako naprej, pa mogoče kdaj, ne vem, se splača, da tako še ne bilo več. Res je zanimiva karoserija. Meni se zdi, da bi... tako mečkan starinsko delo. Da bi ta stara FRV pa kort karavan skup spala, pa bi se ZRV rodil. ampak zdaj smo govorili samo o nekih znanih facah na slovenskih cestah, ne, prenovljenih sicer, ne, ampak v bistvu smo pa vmes pozdravili en avto, ki je čist nov, ne, je pa ID7, Volkswagen, ne, tako da v bistvu največji električar na MEB platformi, a je večji od ID baza, tam, ne, ampak ok, je pa ta malo drugačna oblika, no. Predvsem je... Koliko časa si nazaj tega vozil? Lani. Skup sva ga vozila. V Španiji? Ja. Še zamaskiran ga, ne? Ja. Se lahko pohvalim, da sem ga jaz ta prvi videl, čeprav verjetno ne. V Ameriki, na salonu je bil, ja. kako vam je všeč? Moje takratno videnje notranjosti je bilo, da je Volkswagen, recimo, med električnimi avtomobili znova naredil avto. A ne? Ja. Zdaj, vsi... ali pa veliko ljudi nas pritiska na nas v smislu, zakaj mi toliko pušamo električne avtomobile, ali pa ne, mi nismo del tega uroka, lobija, ki se je odločil na to, ne, ampak zdaj, če je vsak drug avto električen, potem moramo pač o njem kaj povedati, moramo ga testirati, ne moramo reči, ne, nas pa to ne zanima, ne, in moramo, ne, ne moramo, ampak lahko pa ločimo med recimo poprečnimi električnimi avtomobili, pa dobrimi električnimi avtomobili, pa ne rabimo zanemariti to, da se je Volkswagen je sicer pohitel z električnimi avtomobili, ampak se je mečkan uštev pa izdelavi, niso glih najbolj pameten ali pa niso glih dobro razmislili, kaj bojo ponudili in ID3, ID4, ID5 je bil recimo zelo očiščen noter, ne.
tako oni pravijo. Ne. Ampak se kar sanirajo te napake. Ne, tudi. Se sanirajo, ampak napake, ne, rekel si napaka. Ne. Se pravi, niso bili očiščeni, ampak so bili pač rahlo, rahlo preveč, ali pa mu rekel, preveč očiščeni, preveč ne. In zdaj ID7 pa spet prinaša občutek, da se usedeš v avto. Meni je avto relativno všeč tudi zuni, ampak najbolj pomemben je občutek noter, pa tudi pele se zelo dober, pa by the way, tudi kar dobro porabimo. No, vse to sem hotel reči, to sem hotel izpostaviti, zaradi tega, ker jaz sem ga sicer vozil sam na predstavitvi par kilometrov, ampak sem slišal od parih ljudi, da je v bistvu ta prenovljen pogonski sklop res dela razliko skupaj s to baterijo, ne, in da naj bi bila poraba res dobra in pogon učinkovit. To sva, s Sebotom sva tamle inženirja potegnila, glih v Španiji, je to zelo dobro razložil tudi, kaj so spremenili pri samu pretoku hladilnega olja, vse živo razdrt, motor smo imeli. In jaz se prav dobro spomnim, ko sem prvo vožnjo napisal in objavil motorevi, so takoj prišli vsi tisti, ki tudi niso vozili ta avto, pa komentirali, to je spet kar nekaj od programskih vrstic do porabe, ampak danes od teh istih ljudi poslušam, kako se avto pele dobro, pa kako nizko porabo, oziroma izboljšano porabo. In jaz mislim, da je največji highlight IDEA 7 tu, kar je seba izpostavil. Prvič, to je spet tist električni Volkswagen, ki je narejen tako, kot od Volkswagena pričakujemo, ne? Dajmo roko na srce, recimo Bob. ID serija do zdaj so preveč, preveč so šli nazaj, kar se tiče plastike in podobnih stvari. ID 7 je not izdelan tako, kot se od take znamke pričakuje. Prinesel je tudi par takih zanimivih sladkorčkov od une, se pravi strehe, ki je občutljiva na, kako se že reče, foto... Fotovoltaika. Ne fotovoltaika. Spekter, ne? Se pravi, elektronsko spremeniš spekter za svetlobo, za bluraš jo. Pa od novega umestnika, pa predvsem ta res, ta vožnja. Ne? Pa neke fore sedeži ima, nima neke ultra komfortne sedeži, ki znajo neki sami sedeži, od sebe. Sedeži so ful dobri. Ne? Sedeži sem jaz tudi nedolg nazaj sprobil na malo daljši. Itak da si. Na malo daljši vožnji. Sedeži grejo, hladijo in če se prišvican usedeš noter, te posušijo. Program sušenja. Poleg tega imajo pa, ne vem, jaz mislim, se z avtom vozil 2 ure, pa nisem mogel sprobati vseh programov masaže. Imajo masiranje, različne vrste masaž, s tem, da masirajo hrbat in tudi medenico. No. In tudi greke hlajene te stvari delajo avtonomno. Ne? On pogrunta, kva se s tabo dogaja. Te vroče, te... Ne? Ti lahko sam upravljaš, ampak lahko pa prepustiš avtomatiki in ona spremlja tvojo telesno temperaturo oziroma temperaturo, ki se v mesu stvarja, te pohladi, te pograje. Kar bo najboljš, ne? Zdaj zelo hitro gremo voziti tudi ID7 karavana. Ne? Aha, vidiš, to pa sploh vedel nisem. Ja. Dej, apropo, sam da ne pozabam, no? Ker imam pa jaz tudi frišno izkušnjo, ker sem pa testiral tega prenovljenega faceliftanga ID3, še vedno je noter špartanski, ampak ko sem rekel, da sanirajo težave, ki so jih imeli prost, ampak jaz sem se v tem ID3 počutil vsem drugač kot v prvi varianti pred, ne vem, dajmo reči, 3 leti, zato ker so pa vsem namontirali druge materiale na vrata in spodni del armature, ki smo imeli toliko často zapovedati. Tako, a veš, so poslušali in trg in novinarje in so naredili nekaj sprememb, no, tako. Pa veš kaj, se na nek način je krivično reči, da je bil, ali da je, ne vem, ni to kvaliteten, kakor mi pričakujemo, ali pa da ne zadovolji vseh naših zahtev. Ampak vsi te avti so na neke vrste še pioniri. Ja. Pioniri elektrifikacije, pioniri električnih avtomobilov in rečmo tako, moraš imeti kar neki poguma, da narediš električen avto, da jih narediš toliko, ki jih je Volkswagen v končni fazi naredil. Pa da čiš puro zamenaš tudi, ne? Ja. Oblikovno, ne? Tako da zdaj niti ne vem, če bi zdaj mogli reči, da oni zdaj popravljajo stare grehe ali pa da ne vem, da jih popravljajo napake. Mislim, vse en so bili dosti pogumni, da so šli v to. Seveda, zdaj bojo pač izboljšali, ne? Ampak imamo na drug stran pa Škodo, ne? Ker se je pa mogoče iz njihovih napak
sporedno učila, pa je naredila. Škoda je najbolj pragmatična znamka v koncernu, to sem že doskrat rekel in napisal. Ne? In to je veš, apropo tega, kar si povedal. Veš, jaz, na primer, pri družini ID7 me v resnici zmot samo ena zadeva. Tista sveta obljuba, ki je bilo rečeno, da bodo naredili že s prvim ID3 električni avto, ki bo stal tu kot srednje. Pri družini ID, ne? Pri družini ID7. Ne? Ja, pri družini ID. Ja. Eno, kdaj naj bi bila zdaj ta dvojka? Ja, ne vem, zdaj se spet nekaj zamika. Ti si jo že pelil? Ne, nisem jo pelil, sem jo pa videl. A, pa nisi! Ne. Imamo. Zakaj te imamo prvi poter? Ja. Ampak, ja, to je en avto, ki je pa vse en sprožil, ker nemir v avtomobilski industriji. Absolutno. Zato, ker so za razliko od običajnega procesa predstavitve avtomobila, so oni najprej predstavili ceno. Avto ne bo dražji kot 25 000 evrov in mi bomo probali narediti avto za 25 000 evrov. Zdaj to seveda ni mal, ne? Je pa po drug stran, je pa to med najcenejšimi električnimi avtomobili bo tak avto za to ceno. In zato zdaj tudi druge znamke dajo ven avtomobile, ki bojo stali tok ali celo manj in bojo konkurenti temu ID-ju. Lih prej smo se o Corsi pogovarjali. Ne? Ja, recimo. Ali pa kakšen Kitajec? Ne, sem hotel nekaj. Ne smem, ampak ja, videl sem en avto, ki bo prišel ven, mogoče letos, ali pa ki bomo lahko povedali o njem, da bo prišel, je pa to en avto, ki je bil tudi v Sloveniji zelo priljubljen, pa tudi Saško ga je imel rad. Evropska znamka? Le, ne bom več povedal. A ja, jaz sem ga imel rod, a sem z njim v cilu letu na pirueto. Okay. Ne, jaz sem hotel še pri ID2 povedal, da je tudi zanimivo na tisto predstavitvi, kdo je tlakoval ID2 pot v predstavitu. Ne? Mm. Pripeljali so vse ikonične ljudske modele. Ne? Ja, malo so na nostalgijo zaigrali. A, odhrošče naprej. Okay. Vse. Ja, dobro. Pač... Ej, še kaj? Ne, v redu. Čaki, zdaj bo košti začel govoriti, bo pa on nekaj povedal. No in skratka... No in hotel sem... Kar sem želel po... Ok, dobro je. Hecam. Ne, še enega smo pozabili. Ne, ena... Sam si ga res... Bravo. Ne, res mislim, da ne bo. Kjer avto smo pozabili, Saša, daj povej. Hyundai i20. Je bila še domača predstavitev. Uh-huh. Sicer spet govorimo o prenovi, se pravi prečiščene linije, nova maska, nov odbijač, nov svetlobni podpis v dnevnih lučeh, pa v notranjosti malo novejši materiali, oziroma izboljšami, en-line oprema, pa digitalni merilnik in tako naprej. Kar je odlično v bistvu vsega je, da omenimo, da imamo atmosferci tudi v naši floti zdaj. Imeli smo dva Hyundai Tucsona, ne Jure? Zdaj imamo samo še enega, ampak ti si bil kar navezan na unga svojega plug-in hibrida, ne? Ja, ker jaz se veste, da privat vozim Tucsona, ne? Ja. Prejšnja generacija Hyundai je Tucsona za vse tiste, ki ne veste. No, ampak glede na to, da sploh nismo tega še omenjali v podcastu, ne? V bistvu so klicali s Hyundai, so rekli, glede na to, da pač... Da je Hyundai še zelo aktualen model pri njih, ne? Da... Tucson. Hyundai, pri Hyundai je kar aktualen. Zdaško, ne bo tak Jure. No? Ja. Da je Tucson še zmer kar aktualen model, da je na zalogi, da imajo dobre cene in da želijo to pač povedati ljudem. Ne? Smo se hitro zmenili, da dobimo enega v našo floto. Malo smo se tlele prepirali med sabo, ker ga bi vzel, ker so nam dali na izbiro vse. Ne? So rekli, sam povejte, kaj bi. Ne? Jaz sem rekel, da osebno na moj lifestyle, pa to, kako živim, da mi sede plug-in hibrid, ker ga doma na filam, se vozim tistih 50 km na dan na elektriko, če rabim bencin, pač prcinam tist bencina. Ne? Ciril je mal navil za dizla, ker operiram na relaciji Maribor-Ljubljana, ne? Taj bi bilo mal bel vsen. Meni je samo važno, da imaš ter pogon. Ja. Ne mu je bilo šeš, da mu je kregul njegovi ženi pa to sonu snedu killer. Ne, in pol... ne killer, ne, bom povedal. Evo, ženka, rekel bi vedla.
ne bom, ok, bom na glas povedal, se nisem ukradil. Ja, ti znaš na iPhoneu narediti, da ne piskaš. Ne, to ni iPhone, njemu ura, ura piska. Nehe, ni baš pa ni dosti pametna, da bi povedal, da ne. Ne, moja žena ima rada tucata, ne? In mi imamo na veliko vinku, ne? In ona je meni zatrdila, da je ptič priletel direkt. Jaz mislim, da je bil tale, ko se že reče kamikaza. Izgleda, da je s klunom, ne? Ka to je pogost pri ptičih, da te vedi. Ja, s klunom, klunom. Večji krgul je bil, ne? Da je s klunom ruknul... killer. Ne v killer, ampak v hiši termostata. V glavnem počlo je, ne? In je tucko mogel na servis? Tucko je mogel na servis, pa še moja žena sem gotovo, da ne voz tako nežno. Tucko je mogel bremze zamenjati. V glavnem, reden servis, tucko je dizel in jaz sem tudi se zelo veselil plug-in hibrida, ker v resnici sploh plug-in hibrida Tosono še nisem probal. A ja? Ne. Imeli smo na testu hibrida. Imeli smo na testu turbo bencinarja, kaj je tudi opcija. 4x4. In... Dobar razpon, ni? Ja. Zber, kar želiš, ne? Lej, ampak tu je pri Hyundai, se spomen se družine Ionika. Ali pa zdaj Kona. Ali pa Kona, no? Ampak, a veš, hočem ti reči... Da si ga nanudil, ne? Ja, zelo sem si ga nanudil. Predvsem sem pa vesno... Žena tudi, ne? Posvojil ga je, ne? Stari, uno, a už ti prinesel te ključe nazaj, a lahko še jaz pa Saša, ki je peljava. Ne, kaj? Ker je res... Mislim, veš kaj, mene je Ferbac smatral res, kako bomo mi izhajali s plug-in hibridom. Ampak to je res prednost tega avta, da ne rabiš nobene polnilnice. Ti prcineš na šuko... Avto je čez noč poln, lej, hibridnim načinom, električnim načinom, ti imaš tudi na izbero dosti programov, kako se voziš, kdaj se voziš, zakaj se... Ali pa pustiš, da on sam ali pa računa. Pustiš, ali pa pritisneš avto, pa sam računa. Ampak mi smo prišli na z lahkoto na porabo 3,2 litra. Je pa res, da je bil avto, pač, kaj je domov prišel... Ja. Zvečer si ga preštekal in je to... Se to je point plug-in hibrido, drugače nima smisla, da voziš baterijo tisto 100 kilsko gor pa dol, ne? Ne, pa to doskrat napako ljudje naredil, ne? Če imajo plug-in hibrida, se na avtocesto postavil po 25 kilometrih... Pocuza baterijo, ki gre do hitrosti 130-135, komotno elektriko peleš, ne? Uh-huh. Prešpariš jo za mesto. Ne, pa tudi, če imaš ti polno baterijo, v hibridnem načinu avto dela drugač, ne? Tudi pri kostanju, tudi pri večjih hitrostih ti bo dajal in tudi, če se ti s polno baterijo postaviš na avtocesto, pa pritisneš avtoprogram, bo avto bistveno bolj varčen. No in skratka, pa si ga končno dal iz rok, ne? In sem ga jaz vzel malo in sem z njim tako, kakor sem preoperiral, res, tako na dnevni bazi, tako, kakor praviš, zvečer nafilaš, zjutri ga odklopaš, čez dan operiraš. Vem, jaz sem z lahkoto naredil tistih 50 km, zdaj po zim, ne? Uh-huh. Pa smo se pa zmenili, da vse, ne, ker je ta navijal, da bi enega dizla sprobil, pa so rekli, lej, vam damo pa še dizla, ne? Da se nota kregali med sabo. Mislim, meni je bil, jaz, kakor si rekel, jaz sem zelo velik na avtocesti, pa sem tam v bloku, pa tukaj v bloku in tudi na šuko ga ne moreš kar tako pri bloku priklopiti, ne, jebi ga. Če se čez brakom, pač ne moreš petati podaljška, ne. Ja, no, ampak ta dizel je pa meni bil, ne sem zato, ki je bil dizel, ampak en line je imel opremo in meni je to en tak krasen avto. Star, jaz, ki sem to Tosono že prvič testiral, sicer moram priznati, da če sem čist iskren, pa imamo... Ti imaš Tosona doma, pa jaz ga imam tudi, oziroma Eva ga voz tudi prejšnjo generacijo pri facelift. Jaz, če sem čisto iskren, meni je ta prejšnji Toson še vedno malo lepši avto, tako kot komplet izdelk, ki je šel Hyundai, čisto drugo smer s tem avtom. Ampak zdaj ta avto že 4 leta zunija, ali 3 pa pol, ali koliko že, res tok značilnega svetlobenega podpisa ne najdeš. In že, ko sem jaz prvi test delil 3 leta nazaj, sem ga pohvalil na hard kot avto, kot celoto. Pač jaz, če pustimo dizajn ob strani, ki itak se vsak samo odloči, avto je kot komplet avto, kot model, kaj ponuja raznolikost in kot jaz neke hude zamere, razen tam enega roba armaturke, ki sem skozi neki kolen not toliko, ne najdem. Meni se ta avto zdi tako fin. Je pa seveda zelo specifičen v smislu dizajna, ki tudi približen ni minimalističen, pa sem jaz pripadil, mislim, jaz vam rajš, da je manj kot več. Ta avto z boka pogledaš, če ga sonce odarsta pravega kota, stari, to je toliko enih ploskov, ampak je sam po sebi, kot celota gledano, je krasen avto. No, to me je zanimalo, ker jaz tudi nisem imel tako nekega mnenja, v bistvu, a mi je lep, a mi ni lep, ne? Pa sem pa enostavno sem ubral tisto našo klasično, daj postavil anketo, da vidimo, kaj folk reče, ne? Ko, to na Instagramu. In?
In sem dal uno tisto fotko close-upa narezanih luči, ne, pa sem rekel, ej, a ti je to cool ali ti je tako, preveč blešči vse tisto v glavo. In je, mene je presenetil, ker je 80% ljudi glasovali, da jim je totalno cool. Evo ti ga na. A veš, pa tako, ne malo glasov, ne, je bilo na konč 400-500 glasov. Ne. Yeah. Mislim, pa vseh, koliko je, vseh je na cesti, ne? Ja, ja, zdaj jih je že kar, jaz sem začel opažati, a veš, to je tista klasična, dokler ne navozaš, ne, ne opazaš, ne vidiš, kaj ga pa začneš, teh tosono je tako, res jih je veliko in jih je folk po moje sprejel in ta podpis, točno pogledaš v špego, veš, aha, lega, tucko, kako mu rečeš? Tucko. Tucko prihaja, ne. Ne, pa tudi tako je, veš, meni je ta plugin zanimiv tudi zaradi tega, pač jaz imam rad avtomobile štirkolesnim pogonom, ne, in to je avto, ki ima še vedno mehanski štirkolesni pogon, ne. Ja, ja. In tudi sprobali smo ga v snegu, tudi imeli smo v AMZS-ju eno vozniško delavnico skup z Verigo Lesce in smo po tistem največjem sneženju letošnje zime naslednji dan bili z tem avtom na Krvavcu. In presenetljivo iz kašne lukne izplezal, sicer Verige na prvih kolesih, ampak ja, noro. Tako da so tudi žičničari kar vam pogledali, kaj, res je prišel gor. Ja, res je prišel. A imamo še kaj v avtih zapovedati? A ste kaj vozili kaj tazga? Kaj drugač bi jaz nekaj rekel. Dej, reč nekaj zanimivo. Veš kaj, lih leto sem je tako nekako poklopil, sam da razložim na kratko. Letos kot družina vsi štirje smučamo, ne? Uh-huh. Prvič, da je ta mala toliko stara, da je začela z nami smučati in smo rekli, ok, letos bomo malo več smučali. Ne? In se je lih tako nekako poklopil, da sem šel štirimi različnimi avto zdaj na smučanje in tako nekako zlija, kada iščem ultimate avto za smučanje. Ne? Uh-huh. Prvič sem šel s Touaregom in je bil res full over avto. Jaz sem že na domači predstavitvi sem simpatiziral s tem avtom, ker mi prvo zdaj dobro zgledal, s tisto masko, malo bolj agresivno, pa s tistim svetlobnim podpisom. Lej, noro prostoranje, to je prva stvar, ki sem ugotovil, ko sem začel vse našo robo not nalagati. Ne? Ampak se vemo, kako je pri teh avtih. Ne glede na to, koliko imaš prostora, vedno ga boš naložil do zadnjega kotička, ko greš na smučanje ali pa, ali pa nekam na take izlete. No. Ampak skratka, Touareg je vse požrl z lahkoto. Poraba je bila smešna, sicer valjda se peleš čez tisto Avstrijo, ampak mislim, da sem bil na nekje 7 litrov, nekaj tazga. Zdaj sem pozabil, ampak okrog 7 litrov z dve toni smo imeli skor, ne, polno naložen avto, pa čez vse tunele, pa hribe, pa tako naprej. Pol je bil, naslednji avto je bil BMW X6, pa sem rekel, ok, pač zdaj pa malo drugačna oblika ritke, ne, poglejmo, če bo ta avto požrl našo kramo, ne, spet. Mislim, sicer se opazne, da ta lok začne padati, pa tam ne moreš dodatnega tizga kufra, pa dodatnih nekih stvari naložiti gor, ker hitar zuno šipo pritisneš. Ne? Sam je vse na avto toliko velik, da nekaj litrov imaš. Ja, ne. Pa predvsem, a veš, jaz nisem imel strešnega kovčka, ampak sem smučke naložil po sredini, pa jih pravilno tudi zagurtno, valjde, da ne rata tisti strel, ki to itak apeliram na vse, če se poslužujete teh vreč za smuči, pa to dejte pregurtnat smučke. Absolutno. Ampak lej, tudi X6 je lepo požrla vse in smo se super pelali, mislim, tudi tam je pol snežil, pa sem jaz po smučanju sem šel na eno vožnje, tako malo po snegu in sem noro živel tudi s tem avtom. Pol nasleden avto je bil pa totalna kontra, je bil pa Ford Ranger, ne? Je bil pa pick-up in pol sem mislil, fuck, jaz sem najdel ultimativen avto za nasmučanje. Ne? A veš, kaj te pick-upi niso več delovni stroji, ne? Sto, recimo, ne, če ima dost veliko dvojno kabino, če imaš rolo odzadi, vržeš tisto vso robo odzadi, pokriješ tistim rolojem, zdaj mim grede je tudi na elektriko in imaš daljinca in vse in odpiraš lahko, nekdo gre odzadi nekaj iskati, pa ti na delač odpreš un rolo, a veš, tako, te avte res niso več delovni stroji. Ja, ker gospe se niso hodili ukvarjati s tisto špago, ki si ga pa zdaj potegnil, pa ja, to, veš. Ne samo delovni stroj. No, ne samo delovni stroj, ne. Ampak, a veš, pa drug šmek imeti tako avto na smučišču je, a veš, ko prideš nazaj smučanja, imaš une smučke, še zmer mokre, pa snege gor, ne. Ja, tam not v tistega BMW-a tako porivaš not, pa tako veš, da se bo tis malo stopil na unih zicih, pa tako, ne. Tlele vržeš not v keson, pozabeš na un sneg. Tako, dober feeling je, no. Pa, ej, dober avto je bil.
Evo, zdaj sem pa, dona sem pa prevzel še ta novega Cayena. Stari, jaz moram začeti smučati, no tudi take tesne avte vozim. Tako da delam v bistvu ultimativni, iščem ultimativni smučarski avto. A drugač, kam pa hodeš smučati? V Espen? V St. Moritz. Mi ne plačajo to gorivo. Ej, ampak sem videl, da je pa hibrid, ne, priključen. Ja, priključen hibrid. No, zapravo, zanimiv. Mislim, da ima isto baterijo, kot kar Q8, ki smo ga prej omenjali, ne. Ja. Je, mislim, da je isti. Mislim, da je zdaj ista baterija, ampak lej, dubil sem ga čist na filanga, pa mi kaže nekih 64 km. Sicer ne vem, kdo ga je pred mano vozil, pa kako, ne. Ampak lej, jutri zjutri štartam na smučanje in ga bom čez noč na filu pa poročam. Cool. Tako da. Lej, ampak tisti, ki me na Instagramu spremljate, sem vse te avte tudi tako objavil, pa na nek način tako. Za tiste, ki hote s familijo smučati, no, se mi zdi zanimivo vsebino. No? Kaj pa ti seba? Sploh kje vozu? Ne. Ampak ne, sem te pa res videl zdaj s to Kijo Eva 9. Uh-huh. Ful ja, zanimivo avto. Zanimivo avto. To je avto, ki je pač v finalu za evropski avto leta. Tako da tisti avtomobili, ki se že prodajajo ali pa ki so pri nas jih pol vse in če se le da tudi malo preizkusimo na naših cestah. Moram reči, da izjemno zanimivo avto, drugačen, stari. Reč očitno. Ja. Neka stolpanca na kolesi. Ja. Tako bomo rekli, če bi bil ta avto in tudi bo uspešnica recimo v Ameriki ali pa kje druge, ker tam točno za tja ta avto je, pri nas pa iz lastnih izkušenj lahko rečem, da ga je kar težko jim parkirati, pa ne zato, ker ne bi znal parkirati, ampak enostavno je prevelik za naša parkirna mesta, potem si pač tist, ki parkira čez črto, ne, pa nam ne gre drugače. Izjemno velik, baterija bi lahko bila večja. Ampak čakaj, kar nič ne vem o tem avto. A je to isti pogonski sklop? Evo 6. Aha, se pravi 800 voltna struktura in tako naprej. Ja. Okay. Ampak, spet kura jajce. Greš na polnilnico, mi imamo zdaj dve novi ultra sonični polnilnici na barju, priklopaš pa ne, na 350 ti kaže 175, recimo, priješ do 175. Vse moš malo počakati. Ja. Tle je toliko nekih parametrov, v bistvu, pa na konc ne moraš ugotoviti, a je avto kriv, a je polnilnica kriva, a veš, a je temperatura kriva, a je baterija kriva, a je segreta, ni segreta, tako. Pa čuno, da bi mi vsaj nekdo povedal, ej, naslednjič, če hočeš ultimativno polnjenje, moraš to pa to narediti, pa prideti na to pa to polnilnico. Jaz lahko povem en zanimiv primer. Vedno se pregovarjamo, koliko dolg traja to polnjenje. Ne? Ker sem bil na testiranju Evo 6 v Španiji, polet je bilo, vroče je bilo kasvina in smo mi prišli na Ioniti 350 polnilnico in dejansko smo mi, je bilo tako je bila ruta narejena, da smo prišli tja in smo mogli polniti, ker je pač avto rabo elektriko, smo priklopali, fanti so bili tam, so se zrihtali tako naprej in sem jaz pač še z enim, ki sem se pelil, se rekel, da je greva noter, greva na sladoled, vroče je bilo, greva noter v trgovino, se pravi, kupiva ti sladoled, lučko, kar kol že, pojeva, pa rečeva, ajde, greva zdaj proti avtu. Blasa pa bencinski črpalki, zato, ker polnilnica je bila na soncu, pa niso hotela tja stati, pa so tle pojedla sladoled, pa sva rekla, ajde, greva zdaj tja in prideva tja in bil avto na 90%. Ne? Sam tok, ne? V bistvu en sladoled poješ, ja, mislim, top je bilo, ne? Ampak seveda, ne? Ker je Kia ena redkih, ki je veliko dala tudi na hitro polnjenje in dejansko se je avto hitro polnil. Sem, to je spet tako. Ja, če ponuja, je treba tudi to dobiti. Ne? Da ne pozabim, ker sem si tudi to zapisal in to je še edina beseda, ki ni prečrtana, z tvojim prihodom atmosferce se je tudi malo razširil naš, da rečem, repertoar znan obvladovanja dveh koles, tako da če sem jaz tebe prav razumel, bomo sem pa tja govorili tudi o kakšnem motociklu, ne? Pa ne samo Harley jih mogoče, ali bomo samo Harley jih govorili, ker vem, da si ljubitelj, ne? Pa si tesno povezan. No? Ampak kaj to pomeni za nas? No? Jaz bom rekel tako, da to je pa en čist drug aspekt vožnje oziroma uživanja, nek drug užitek v vožnje. Ne? Zdaj, veliko motoristov reče, da Harley niso motori, ne?
Pa jaz niti se ne sekiram kaj dosti, ali pa bom rekel, niti ne dajem kaj dosti na to, ker delno imajo to prav. Jaz vedno trdim, še vedno trdim, da je Harley verjetno en najdražjih, pa ne bom rekel najslabših, ampak najbolj zakompliciranih, ali pa niti ne zakompliciranih, ampak motorjev, ki rabijo še toliko pol neke nege, da je to noro. Ja, pa se to je priča njegova. To je njegova priča. Je pa res, da mogoče je to tudi izziv vsem nam, ki to imamo, da pol to skozi nekaj šraufaš, dopolnjuješ, pa tako naprej gor dal. Ampak hočem reči sem to, da je vožna z motorjem čist nekaj drugega kot z avtomobilom, delno mogoče primerna vožnji ali pa primerljiva vožnji z kabrioletom, da je tist, ki se pelil s kabrioletom, ve, o čem govorimo. Ne? Se pravi, ti znotri potniške kabine samo vidiš, ker si pa ti od zuni pa tudi čutiš. Ne? Ne? In zdaj s super športnimi motorji se peleš ti izjemno hiter, oblečen si v popolnem usnjenku, minizon, čelade, gor dol. In si pravzaprav zelo izoliran od okolice. Tudi relativno hiter se peleš, nimaš kaj dosti časa razmišljati, pa gledati naokrog. Harley pa bom rekel tudi, rečemo tako, touring motocikli, motocikli, ki so namenjeni vožnji na daljše proge, z mogoče tudi s sopotnikom ali pa sopotnico zadi, so pa počasnejši. Prvič, ne grejo tako hitro, kot superšportni motocikli, niso tako narejeni, da bi se tudi, ne vem, izjemno dobro pelali pri hitri hitrosti in se peleš z njimi počasnej. Kruzaš, ne? Kruzaš in imaš možnost uživati in občutovati okolico. In je to en tak užitek v vožnji, ki je težko primerljiv s kjerokoli vožno druge, na kjerenkoli drugem motociklu. Ne vem, verjetno je to mogoče celo najbolj primerljivo vožnji s kolesom, ki greš čez naravo, čez res čist direkt, čez gost pa to in vohaš, vidiš ptiče, vidiš to, tako da. To je en tak drug način, jaz bom rekel, da to nek način, če rečem, način življenja, bo to zelo pocukran ali pa zelo klišejevsko izpadal, ampak dejansko je. Ne. Res je, jaz sem se dolg časa upiral temu, pa ko sem postal lastnik Harleya, sem se tudi še kar upiral, pa se nisem hotel družiti, pa to, dokler recimo nisem šel v Ameriko, sva šla v Ameriko, sva stala, mislim, nekje v Phoenixu na semaforju in se prepela na nasprotni strani policaj na Harleyju in on mene lepo pozdrav, jaz dvignem roko, ga pozdravim nazaj in tako, Andreja odzad začudna, ej, tebe slučajno policaj pozdravil zdaj, ne? A se poznate? Ej, ne, tako, what, ne? Ja, ne, lej, če na Harleyju, ne? Ja. Tako da to je pa ena taka multinacionalna stvar, ki kjerkoli na svetu se boš ti s Harleyjem pojavil, bojo rekli, o, lej ga Harleya. Za vse ostale, pa ne mislim zdaj slepševalno, ampak meni je to en inštruktor rekel že dolg nazaj, za vse ostale je to ne... Na Harleyjevem nivoju nedosegljivo. Ne, nedosegljivo, ni drugače to. No. Ni to taka subkultura, kakor je v bistvu... Ja, to ne. Vse povleče za sabo. No. In meni, no, kaj pa ta inštruktor rekel, je pa rekel, še nisem videl človeka, ki bi imel recimo Honda tatuo. Ja, ne? Dobro. Honda Civic že, ne? Ja, ne, ljudi recimo s Harleyjevim tatuji ali pa tako jih je pogromo, ampak ni zdaj to nič primerljivo. To je res nek drug način, način življenja in je drugačen, ki padeš enkrat noter, te potegne, tako da meni je kulno, zato ker ne glede na to, kje po svetu se voziš, si recimo... Pa tudi Harley je motor, ne? Saj smo vsi šmrkoci poznajo Harley po končni fazi lega modela. Skor serijsko, kaj je tale Pan Americana, ne? Pan Amerika. Pan Amerika je Dakar prepelo zdaj. Ja, ja. Pa ne prvič. Ja. Hudo. Ja. Tako da ma zakrožimo, da se dotakneš še kaj. Ja, ne bomo samo v Harleyjih, seveda, ker to je zdaj, pa ne bomo imeli zelo velik dela, ne, ker ni... Mi bomo kaj v skuterjih, a pa skuter?
Atmosfera, ki imamo enega, veš? Ja, na super, ja. Moja motoristična, motociklistična karijera se je začela s skuterem, ja. Ne? Tako da še v njih bil dobro, BMW. Če boš rabil našega, ja. Mi imamo še Votana v garaži. Ja. Našega. Tako da ja, to je en način, ki mu lahko, mislim, to je en aspekt, ki mu moramo malo pozornosti nameniti, ja. Ker je vse več ljudi, sploh po koroni, mrzk do ali pa veliko večjih da več nase. Ne? Ljudje so začeli uživati življenje, ker vejo, da se lahko zgodijo tako nepredvidljive stvari, da ti ni načasa. Ja. Da... Noben ni verjel, da se svet lahko za en let uspavne. Pa da se bo internet pojavil v určnih selih. A smo mi na koncu? Ja. Ej, Seba, kaj bo tvoj ta prvi avto? Testem. Ne. Sploh. V lajfu. Nisi, a tega pa nisi pričakoval, ne? Ne, sem valjda pogledal mrskakšen pa hud je bil. Podcast. Ne. Moj prvi avto je bil Fičo. Super, ja, lega. Fičo, spoh ne vem, kaj je bil za en letnik, vem pa, in zdaj tisti, ki se res na Fičo te spoznajo, bojo to takoj ugotovili, bil je ta prvi Fičo, ki so se mu vrata normalno odpirala. Aha, da nisem imel suicide, ja. Ja, tako da Fičo, ampak moram reči, da ena zelo zanimiva zgodba s tem avtom. Prvič so me policaji ustavili z njim, še preden sem izpit naredil. Seveda, da so te. in to zato, ker smo v mulci se pelali, pa sem opazil ta avto, policijski avto, in sem seveda hotel pelati čist počas, mim njih, ne, in mi je, bilo je pa kar mrzlo zuni, ne, in ko smo se mi tako pelali, je padla pač voznikova šipa dol, ne, in potem smo se mi sred zime pelali z odprto šipo in policaji, valjda, so me ustavili, in to je bil prvi tak nesrečen primer s tem avtom. Drugi in dokončni primer s tem avtom je pa bil, jaz sem delal pač, tako ka Jure prav, da sem že stržil kar nekaj let nazaj izpit. Ne? In ko sem naredil izpit, jaz sem imel izpitno vožno ob 7 zjutraj na Roški, mislim, da sem v pol ure sem bil fertik, to je bilo tik-tak, jaz sem šel domov in ker sem imel izpit oziroma kartonček izpita, takrat še nisem imel, sem se usedel v avto in sem se z avtom odpeljal v srednjo šolo. In na poti iz Šiške do Most sem se prekucnil na streho. Kva smo delu, stari? Ja, pel sem se po cesti, nič tazga. Ampak, nič tazga. pel sem se tam po Komenskega proti kliničnem centru, kada bi vedel, ne, ker sem se pač pel naprej v Moste. In tam je bil en tak kucel, se še zdaj je, ne. Verjetno sem šel malo prehiter, ne? Nisem šel 40, ampak sem šel 50, ne? Ampak ne, ker je ta avto sem jaz kupil, pa so ga predhodniki sami malo popravljali, to se je čas veliko delali in Fičo je imel listnate vzmeti takole prečno postavljen še in niso dobro prišraufali teh vzmeti in ker je avto, ja, ker je feder udaril, ga je porinal ven in je pač kolo zamaknal in je hvala, avto zavil, ker volan je bil naravno s kolo pa tako in je valo avto šel zahaklo, in sem rubnik zahaklo in sem se pač prekucnil na bok. Kjera zgodba za konc. Na bok, ja. Tako da, no in pa sem pa pač kupil druzga, ne, in sem kupil bovca. Kjer je bil pa prvi testni avto? Prvi testni avto je bil pa, še zdaj ga imam pred očmi. Vsak od nas ga ima. Ja. Lej pa mi je malo šel, ampak kaj je bil Suzuki... Swift? Ne, ni bil Swift. Baleno? Ne, ni bil Baleno. Veš kaj, ne bom sploh povedal, kaj je bil, ampak bomo poiskali slikco, da ne ljudje ugotovijo, če sploh znajo ugotoviti. A ja, taka eksotika. Sebe je toliko starem po vojni mogel biti. Ja, je po vojni mogel biti. Ej, ja, star, jaz ti ne znam povedati, koliko sem vesel. Se mi zdi, da smo ful dobro sfurali tale podcast. Se mi zdi, da je bil zelo tako poln vsebine in tega se najbolj veselim, stari. Od nas skupaj in od tebe in pa to, da malo hengamo še naprej, ne? Zdaj pa še večkrat tukaj v brlogu, ne? Ja, se si vse povedal, se nimamo kaj dodati. To je to. Jure bo še kaj povedal.
Ne. Zdaj, kdaj boš pa s Harlijem prišel? Lej, se ti veš, da sem jaz poleten človek, ko bo temperature dopuščale, za enkrat je pa še v garaži. Jaz mislim, da ti prej ti k meni prišel, kot bom jaz s Harlijem sem prišel. Ni, jaz se vozim. Jaz se vozim zato, da na motorju uživam in se vozim takrat, ko mi je prijetno v mrazu. Meni ni prijetno. Bom pa jaz prišel, ko moraš ga pa zbuditi, mora en cold start narediti. To pa je. A gremo kam skup zdaj, kaj? A se smo kje družili? A greste na kakšno pot vi? Jaz grem na Passata naslednji teden. Passat Tiguan, kam greš pa ti? A ja, no, evo, no, tako da jaz pa seba bo že pohengala, pa bomo govorili pol v podcastu. Ja. Jaz grem na ID7 pa Bas GTX. Saša? No, jaz grem tudi. A no, evo, vidiš, pa gre kar na obe. Jaz grem pa hmal voziti nekaj čist, kar je izven moje cone vdobja. Ja. Ne, boš res? Ja, pa sploh izpita nimam za to, by the way, ne. Model bo furo. V Göteborg bo šel. Ja, v Göteborg grem voziti. Na metre in tone. Volvo tovornjake. Ja. Tako da tega se tudi veselim. Mislim, zakaj sem to rekel, da grem voziti brez izpita, zaradi tega, ker bo valjda celotna zadeva na njihovem poligonu. Ja. Tako da zato so mi dovolili. No. Že imamo material za naslednji podcast, hočeš. Drugače, mi dva greva tudi na eno zanimivo pot, ampak to je pa pol še malo naprej. Ne. Ja. To sva pa tudi dobila vabilo pred kratkim. Tako da. Ja, prav. Dajmo zaključiti, no? Okej, okay, potegnem črto, vstav. Ajde, folk, čau, čau. Ajde. Na svidenje. Stari moj, koliko smo zaružili? Pa dve uri. Stari, vidiš, no? Kako ti je menil, kako se ti je zdel? To. A? To. Stari, najbolj fajn možen, pizda. To. A? Stari, vrhunsko, pizda. Pa zdaj bomo spet na avionsko obsedeli. Ne bo, kaj jaz pridem iz Pariza. Za mozaik. Za mozaik, ja. Ne gre, da to ne